Super, hvala, Miro, za odziv na moje povabilo. Ja, hvala za povabilo. Ne? Ja. Tako da upam, da se bo kaj zanimivka tudi pogovarjala. Ja, jaz imam nekak dva, kako bi rekel, principa, kako vabim goste. Ne? Eno je iz tematike, najdem nekoga, ki je zanimiv, ali pa strokovnjak na področju, ali pa sama osebnost. Ne? Uh-huh. Tako da vas, oziroma tebe, ker so se dogovorila, da se bo atikala, sem si izbral glede te druge opcije. Ne? Se pravi, zelo zanima me tvoj pogled na življenje, tvoje življenje na splošno, tvoja pot, zgodba. Ne? Tako da sem prav vesel, da si videl mogoče neko vrednost, da se oglasiš tukaj. Ja, glej, jaz sem pravzaprav hvaležen za to oceno, da bi znal kaj povedati tudi o življenju nasploh, pa o teh zadevah, ki sem jih počel. Res je, da sem počel kar nekaj zelo zanimivih stvari v življenju in sem pravzaprav hvaležen življenju, no, da me je peljalo do tukaj, do kamer me je pripeljalo skozi, bi rekel, tudi nemirne vode, ampak sem se ogromno naučil, veliko ljudi spoznal, tudi veliko dobrih ljudi, se naučil tudi, bi rekel, veliko slabih pleteh življenja, ampak vse to te bogati, ne, pravzaprav vse je šola. Ja. In mislim, da nekaj stvari, no, ne da zadnje sem tudi profesor, učitelj, ne, znam tudi potem iz tega življenjskega dela, ne, bi rekel, usmerit v svojo pedagoško dejavnost. Tudi vedno, ko predavam recimo na pravni fakulteti, kjer poučujem, ne, kot profesor, se trudim, da pri predmetih, ki jih pač imam, študentom povem še kaj, ne samo tudi iz pravne prakse, ne, da ni samo teorija in podobno, ampak tudi iz življenja nasploh. Ker pravzaprav v nobenem poklicu ne moreš biti dober, če ne ustvariš nekega dobrega ravnovesja med znanjem in pa osebnostjo. Osebnost je pa tisto, kar se gradi na podlagi izkušnje, na podlagi odprtosti v življenje. In seveda, tukaj lahko starejši, ne, tisti, ki ima več izkušenj, saj namignemo, v katero smer lahko nekdo, ki je mlajši, ki se pripravlja na svojo poklicno ali drugo pot, razmišlja, torej kako se ne usmerja. Zdaj, koliko se to prime, ne vemo, ne, saj vemo, da tudi, če si učitelj, ne moreš vseh naučiti enako, ker vsak, ki te posluša, ima svoj dojem, podobno kot pri umetniški sliki, vsak jo vidi na svoj način. Ampak seveda, potrudi se, da daš iz sebe najboljše, potem pa upaš, da si kaj dobrega storil. Ne? Glede te osebnosti, kako se ti zdi, ali pa katere vrednote se ti zdi, da ustvarijo tako najbolj funkcionalno osebnost v tem svetu zdaj? No? Ampak sej ni tako specifično za ta čas, po moje so kakšne vrednote take brezčasne. Ne? Ampak tako, kaj ponovat rečeš študentom? Ja, nekatere vrednote so res brezčasne, nekatere so zelo pogojene z okoljem, časom. Študentom, recimo, če sem zdaj bolj konkreten, ne, pravnim študentom, študentom prava, običajno rečem tako, v svojem poklicu morate najti tudi veselje. Če ne bo neke radosti, nekega veselja, vsaj do dela tega poklica, ker noben poklic ni samo prijeten, ne, vsote so tudi napori, nek balast in podobno, potem boste zjutraj, ko se boste zbudili, pomislili najprej na to, kako vam bo hudo, ko boste šli za 8 ali več ur v službo. Mm. Človek tako na nek način, če malo tako bi rekel, bilo preprosto rečem, lahko z leti postane zrel za psihoterapeuta, ne, ali psihiatra, ker v bistvu najhujše je, če moraš vedno znova iti v službo na delo z nekim strahom, da bodi si ne znaš dovolj, da boš imel težave na tem področju, bodi si, ti je stvar neprijetna, zoprna, te ne veseli. Se pravi, pravim, mladim, ne, vedno poiščite nekaj v poklicu, za katerega se pripravljate, kar vas bo veselilo. Če vas nič ne veseli, potem iščite drug poklic. Ne. Morate si vzeti pa čas, da ga spoznate, ne, kar v dveh dnevih se odločiti. Druga stvar je pa ta, ki jim tudi povem, ne, kar na tale način jim rečem ponovadi, kdaj boste, recimo, najraje se odzvali na nek poziv. Naprimer, da se rečem, naj nekdo stopi pred vse ostale študente in zapoje pesem. Kdo bo najlažje se odzval temu? Je tisti, ki ima posluh, ki odlično poje, ki je v tem dober. In isto je v poklicu, če si dober, potem ti to olajša marsikaj. Ne? In na nazadnje tudi uresničiš neke karierne cilje, lahko skratka splača se biti odgovoren pri delu,
prizadeven, spravo imeti neko disciplino, vlagati nek napor, to, kar je pravzaprav naporno, kar ni prijetno, ampak skozi napor se potem rodi nek rezultat. Razen, če si izjemen talent, ampak še talent pravzaprav je pa na nek drug način odgovoren, da naredi nek napor, ker je pa poklican za nek višji cilj. Ne? Spravo, če nekdo glasbeni talent, bi bilo res škoda, da bi rekel, tako sem talentiran, bom zdaj z lahkoto igral enostavne stvari ali pa pev. Ne? Od njega pričakujemo več. Se pravi, v življenju moramo vlagati nek napor, to pa vleče za seboj neko samo disciplino in občutek odgovornosti do drugih, ker pravzaprav večina stvari, ki jih delamo poklicno, pa tudi doma v družini, ne, delamo tudi za druge ali pa predvsem za druge. Tako da, ja, in te vrednote, ne, ki se zdaj iz tega, kar sem govoril, vidijo, ne, so zagotovo neka, kako bi rekel, neko spoštovanje sočloveka in sveta, ker če ti ne spoštuješ drugih, pa tudi sveta, bi rekel, narave, od rastline do živali in podobno, potem do tega ne boš imel odgovornega odnosa. Potem boš samo nastopal tako, da boš izpadel dobro, da boš dosegel nekaj zase, za svoj interes, za svoje užitke, karkoli. V resnici je pa pomembno, ne? In to je malo v navezavi na to, ko sva se v najni predhodni komunikaciji pogovarjala, ko si mi neko vprašanje navrgu, ne? Kaj pa je to dobro? Ne? V bistvu je to dobro. Namreč, kaj je dobro, je stvar, ki jo filozofi že od Platona, Aristotela naprej premlevajo, pa že prej in tudi kasneje jo bodo. Ne? Pa vendar, ne, seveda, kaj je dobro, kaj je prav, kaj je tudi pravično, to ima toliko obrazov kot je ljudi. Vsak ima nek svoj pogled na to. Ne? Ampak moj pogled, ne, v osnovi zelo preprost, dobro, delaš dobro, živiš, če pomagaš drugim. Če storiš nekaj za soljudi, če pomagaš tudi naravi, bi rekel, v tem vesolju, da nekaj oddaš od sebe, kar koristi, kar je smiselno. Ne samo, da jemliš. Seveda moraš na neki točki imati, zato, da se učiš, da se ukrepiš, tudi sam moraš biti sposoben dajati, ampak zelo enostavno bi rekel, da to je neka zelo pomembna vrednota, ki pa potegne za sabo seveda potem odgovornost, spoštovanje in seveda takšne zadeve, ki so univerzalne, ki so onkraj časa in prostora, pravzaprav v vsaki družbi pomembne in kadarkoli družba pri teh vrlinah ali vrednotah pade, takrat se začnejo konflikti, spopadi, tudi vojne, bi rekel, same nezdrave zadeve. Je glede tega dobrega, ne, to je neka taka tematika, ki jo doskrat na tej vdaji obravnavamo, ne, oziroma filozofiramo o njej. Rekel si, dobro je pomagati sočloveku, pa spoštovati vse, kar zaznavam v svoji zavesti. Ampak zakaj bi rekel, da je to dobro? A je to dobro zame, da to delam? Tudi. Tudi, zakaj? Ampak ne za tisti del tebe ali mene, ne, ki ga imenujemo ali pa ga imenujejo duhovne vede ego. Ne. Torej ta navidezni jaz. Ne. Če mi krepimo ta naš občutek pomembnosti, občutek zadovoljstva, ki je zgolj materialni ali psihološko miljiv, krepimo svoj ego. V tem smislu seveda tudi to moramo početi do neke mere. Ego je smiselen, ker nas na nek način vodi skozi to življenje. Ampak zato, da naredimo nekaj več od tega, moramo pa pravzaprav biti nesebični. Ne, tudi ljubezen, pravzaprav, kateri tako radi ljudje danes govorimo, univerzalni ljubezni in podobno, kot nekem idealu, jasno, da smo daleč od njega ljudje, saj večina, je pravzaprav dajanje, to je predajanje. Ne. Takrat, ko greš preko sebe, ko pravzaprav te tudi malo boli, ko moraš nekaj storiti drugega. Ampak boli ta del, ego. Tako je. Ja. Ne? Ko boli, tako dobro se rekel, ne? Ko boli ta ego, ne? Ko pravzaprav se malce bi rekel, žrtvuješ. Ne? Sprejmeš kakšen udarec ali pa daš nekaj, kar ti je ljubo, pa kljub temu daš nekomu drugemu, ki tisti moment mogoče bolj potrebuje, takrat zares delaš dobro. Ne? To je prava, bi rekel, dobrodelnost. Tista, ki je zgolj navidezna, ne? Je pač takšna. Ne? Nekdo, ki da nekaj, česar ima v obilju in tega nikakor ne pogreša, kar lahko to da. Pa bodi se to na sveti, bodi si je to denar, bodi si je nek predmet. Je sicer storil nekaj morda, kar drugemu koristi, ampak za sebe pa ni storil tistega, ne? Da bi pravzaprav se nečemu odrekel v korist tega sveta, tega kozmosa. In v bistvu s tem, ko se
odrečemo nečemu, ne, za drugega, za svet okoli nas, se zlivamo s tem. Ne. Mi postajamo bližji z vsem tem. Se temu bolj približamo. Takrat se naš ego manjša, mi se pa bolj poistovečamo, a se tega zavedamo, ne, ne. Skozmo sem z naravo, z božjim stvarstvom, kakorkoli temu reče, dorkoli. Ne. Tako da, se pravim, da se veliko na to povedati, kaj je ideja dobrega, ne, filozofsko, duhovno in tako, ampak človek mora na koncu nekaj narediti v življenju, nekaj početi. Ne. In če se želi orientirati, potem bom rekel, je to eno tako, en tako orientir. Jaz se spomnim, da je Mahatma Gandhi nekoč rekel, ne, za mene je on velik vzornik pravzaprav v nekem smislu življenjskem. Ne. Je rekel, da življenje nima nobenega smisla, če ne delamo dobro za druge. Ko sem to misel prvič prebral, ne, sem jo povezal z nekaterimi drugimi iz evropske filozofije, svetovne dediščine, mislim, se mi zdela takšna, res dobra, no, na nek način sem jo ohranil spominjanje, danes pač posredujem na ta način naprej, če koga zanima. Ne, zelo lepo, zelo lepo. Nisem pričakoval, da bo to hitro šla na te univerzalne, zelo pomembne tematike, no, ali pa tematiko, ki je ljubezen, ne, ki se čez zgodovino, čez najrazličnejše zgodbe, prav to, o čemer si govoril, pojavlja znova in znova. Ne. Sej, jaz ni toliko dolg časa, kot jaz te stvari malo analiziram pa raziskujem, ne, ampak vedno bolj se mi zdi, kako so vse te zgodbe isto stvar napadajo, ne. V to odrekanje tega, kar ego misli, da je pomembno za njega, ne. In do tega pač pol prej je neka ljubezena, ne. Sploh ta Jezusova zgodba, ne, do katere sem kot mlad fanta, ne, prvo nekak stik imel s tema, ne. Potem sem pa videl, da so mogoče vse ostale zgodbe, katere so me pol začele zanimati, vzhodnjaške, ne, da isto stvar napada. Ne. In to je zelo zanimivo, ne, da lahko rečemo, da je neka taka univerzalna zgodba, čez katero gre mogoče vsak človek v svojem življenju. Ne. Da v bistvu najprej ego za sebe grabi, ne, brez nekih limitov, potem pa mu vesolje postavi nek limit, skozi bolečino, ne, in potem vidiš, da to ni prava pot, ne, in potem greš iskat nazaj, ne. Tako zelo, zelo zanimivo, ne. Ja, se mi zdi, da si kar dobro to povedal, res. Ja. Kako si pa ti, kaj si rekel, da si najdu tisto, kar ti je v veselje delati? Kakšen je bil pre tebi ta proces? Si se kje zataknil ali si se takoj tekom odločanja za študij si vedel, da te pravo zanima in si šel v to smer? Da bi rekel, da sem bil takoj 100% odločen za pravo, to ne bi bilo čisto res. Res je pa, da sem imel doma v družini oba starša pravnika. In sem doma spremljal, ker se tudi veliko dela prinesla domov, ker v tem poklicu ne moreš v službi vse dokončati. Ne? Se vidi, kako je oče odvetniške zadeve počel, mama je bila tožilka, ne? Danes rečemo državna tožilka, tudi pravne zadeve. Včasih smo se o tem kaj pogovarjali. Zdaj, da se mi je ta stvar zanimiva za to, ne? Ker je to neke vrste pomoč pravzaprav drugima. Ne? Ti s pravnimi na sveti, ali pa tudi, če preganjaš kriminal in tako naprej, pomagaš na nek način družbi. Ne? Pravzaprav pravniki, ne? Smo neki tudi zdravilci družbe, ali pa bi morali se biti. Ne? Če kdo to zlorablja, je to hud prekršek pravzaprav, ne? Zoper neko etiko. Namreč, tako kot zdravnik zdravi psihofizične bolezni, ne, tako pravnik zdravi neke družbene bolezni, ki nastanejo z našimi medsebojnimi konflikti. Ne. Na eni strani torej pravo preko zakonov in drugih splošnih aktov ureja družbo, ne, so pravi, daje neke smernice, prometne predpise, finančne predpise, kako moramo sklepati pogodbe, kaj je prepovedano kot kaznivo dejanje. Potem pa seveda, ko pride do teh konfliktov, ker vedno znova pride, ne, pa potrebujemo pravnike, ki, torej odvetniki, tožilci, sodniki, svetovalci, pomagajo, da te konflikte rešimo na nek kulturen način. Ker kaj je v bistvu pravo? Ne? Pravo je v bistvu nadomestek neke fizične sile. Seveda tudi pravo ima na koncu še vedno kot nek ultima ratio, kot neko skrajno možnost tudi uporabo prisile. Ne? Te pošljajo zapor, ti oduzamejo premoženje, da poplačajo do upnike in podobno. Ampak bistvo prava je v tem, ne?
kot rečemo pogosto pravniki, da argument moči nadomesti z močjo argumenta. Da se pravzaprav vse bolj kultivira, dvigne spor na višjo raven. Se več ne tepemo, ne gremo več v vojno, v fizičen spopad, ampak se usedemo za mizo in skušamo z pravnimi argumenti s pomočjo zakonov in seveda pravnih avtoritet, kot so sodišče in tako dalje, rešiti spor na nek civiliziran način. No, da sem šel malo naprej, ampak jaz sem pravzaprav se odločil za pravo takole. Ne? Po srednji šoli, po gimnaziji, ki sem jo končal, sem razmišljal tako, rekel sem, prav za naravoslove, za matematiko, nisem kaj posebej nadarjen, čeprav me neka področja tu zelo zanimajo, ne, še posebej me je zanimala fizika, astronomija, ampak da bi rekel, da sem bil nek poseben talent tukaj, ne, ne. Imel sem pa malo več smisla za te bolj družbene, humanistične zadeve in sem rekel, mogoče bi šel pa pravo, ne, ali pa ekonomijo, ali kaj tazga, pa bom najprej poskusil s pravom. Če ne bo šlo, bom pa potem iskal neko drugo stvar. Res je, da sem prvi letnik prava začel obiskovati, ne, ko sem prišel iz vojske. Jaz sem še pač živel v prejšnjem sistemu, v prejšnji državi in takrat smo imeli še obvezni vojaški rok, tako da sem v Črni gori eno leto služil vojsko in sem potem še celo en teden zamudil predavanje na fakulteti, ker me niso prej spustila, ne, domov. Ampak seveda prve mesece na fakulteti, na pravni fakulteti v Ljubljani, tam na kongresnem trgu, je takrat ta zgradba, sem bil še nepripravljen na resno učenje. Sem si želel po vojni malo, po vojski, prosti, malo sprostitve, malo druženja, tudi sem bil verjetno ne, na nek način še kako bi rekel, miselno nepripravljen zdaj na neke hude študijske napore. Tako da nekaj mesecev, prvi semester, kot rečemo, nisem ne vem koliko študiral, potem pa sem v drugem semestru le zagrabil, no, in prvi letnik končal in takrat sem pravzaprav začutil, da me to veseli. Ko sem šel skozi to snov, ko sem se prebil skozi prvi letnik tudi uspešnost in sem si dokazal, da zmorem, kljub temu, da nisem tako idealno študiral v prvem letniku, ne, sem dobil veselje. V drugem letniku je bilo potem na vrsti že kazensko pravo, več civilistike, kar je bilo spet poseben čar za mene, me je to zanimalo in to me je potegnilo. Ne, tako da potem sem videl, da bom verjetno v pravu nadaljeval pot, ne, poklicno pot. Ja, imel si srečo, se mi zdi, da si to začutil. Ne? Danes srečo, se veliko ljudi, oziroma mladih, se ogromno zatikanja je. Ne? Je. Preveč možnosti mogoče celo. Ja, to je tisto, ko rečemo. Ne? Če je premalo možnosti, si nesvoboden na en način. Ne? Če jih je pa preveč, ne? Da imaš 100 možnosti, si pa nesvoboden na drug način, ker se ne moreš odločiti. No, jaz lahko tudi rečem, ne? Da sem hvaležen ne, staršema, ne? Ker sta mi dala možnost tudi v času študija, da sem malo bolj praktično spoznaval pravo. Da nima oče me v nekaterih zadevah, je imel kar sabo na teren, sem igral njegove tajnico, ker sem znal, sem se v vojski naučil, ker sem bil pravzaprav vezist. Jaz sem bil v vojski vezist in smo morali znati tipkati na teleprinter 10 prstno. Jaz sem zelo dobro pravzaprav vladal ne tipkanje, kot se reče. Še danes mi to koristi pri računalniku. In me je potem oče večkrat vzel sabo na teren, kot rečemo, ne, ko je pisal kakšne oporoke ali pa se stavlja kakšne listine pogodbe in sem mu malo pomagal, ko sem zapisnik delal, ne, zapisoval in podobno. Doma sem se veliko z mamo pogovarjal o pravu. Tako da sem videl, kaj je življenje prava. Kaj je to res kaznivo dejanje v praksi, kaj je to res problem pri neki pogodbi, ko prije do hudega spora, kaj so to družinski problemi, ločitve, bom rekel, kazniva dejanja, vse to, ne. Ja, in to je potem lažje. Lažje je mlademu človeku, če tudi malo konkretneje vidi, kaj študira pravzaprav. Je pa res, ja, imel sem toliko srečo, da sem v prvem poskusu našel pravo fakulteto zase. Ne. In tudi kasneje lahko rečem, no, da sem srečo. Čeprav je seveda verjamem, da sreča morda ni čisto najboljša beseda. Ne. Mislim, jo tudi sam uporabljam, ne? Se je težko najde drugo, ampak neke silnice se dogajajo okrog nas. Ne? In ti si vpet v te silnice, sam prispevaš neko svobodno odločitev, ampak seveda se giblja znotraj nekih determinant. Tako da, kot so rekli že stari Egipčani, ne? Ni na ključi. Ne? Na ključe je samo izraz za neko zakonitost, ki je še ne poznamo.
Ne znamo jo opisati. Ne? Ja, pravzaprav ne poznamo zakonitosti. Ne? Mm-hmm. Če bi jo poznali, bi rekli, to ni naključaj. Tako to cela zgodovina dokazuje. Kar smo pred tisočletji ali pa stoletji razlagali kot čudež, kot ne vem, neke nenavadne pojave, ne? Od sončnega luninega mrka do, bi rekel, vremenskih in drugih zadev, danes za znanostjo pojasnujemo na drug način. In tako bo tudi v prihodno, ne? Vedno manj bo teh tabujev, se bodo pa novi pojavljali. Ne? Tako da vedno bo človek imel nove stvari, ki jih ne poznam. Pa da sem malo šel, no, hotel sem to povedati. Ko sem diplomiral, sem šel po potrdilo o diplomi in mi je tajnica na fakulteti rekla, da bi dva profesora rada z menoj govorila. To sta bila profesor Pavšnik in Perenič, ki sta me na tem pogovoru povabila, da ostanem na fakulteti kot asistent, kot bi rekel njun pomočnik za predavanja in da bi študiral pol naprej za magisterij. Se imel visoko poprečje ocen? Ne tako dramatično visoko, ampak za uničo se je bila dost visoka, tam 8,6-8,7. Taka, dovolj visoka, da sem iskal. Ampak očitno sta se me zapomnila, ker sem ravno pri njunih predmetih, ki so bili sicer bolj teoretični, a ne, tudi malo povezani z državo, teorija prava in država, smo rekli, pa filozofija prava in tako naprej, izkazal pač očitno neko, rekel, sposobnost. No. Skratka, povabila sta me, da skrajšam zgodbo, jaz sem to sprejel, čeprav sem do tistega trenutka bil prepričan, da bom šel v odvetniško prakso, hočeto, ne, pa potem pravosodni spet in tako naprej. No, potem sem na fakulteti začutil, da me to zelo privlači, način pedagoško delo, tudi znanstveno raziskovanje. Spravo, z tega vidika sem zelo vesel, da sem lahko na fakulteti potem tudi kasneje ostal, prišel do profesure danes. Hrati se mi je pa zgodilo to, ne, po ne dveh letih, treh letih, ko sem se tudi že malo tako javno, ki v glasu sem napisal kakšno kolumno za kakšno revijo v aktualnih zadevah in to je bilo konec 80-ih let. To je bilo obdobje, ko je vrelo v Sloveniji. Ne. Po 57. številki nove revije leta 87 se je v Sloveniji začelo neko gibanje za demokracijo. Nastajala je politična opozicija. Slovenija je razmišljala o samostojnosti, ne, počasi vedno bolj. Ne. Demokratični, pravni državi. No, takrat me je profesor Jamrek, ki je bil tudi član naše katedre na fakulteti, en dan obiskal v moji sobi na fakulteti, prije do mene in pravi, kolega, bi vi bili strokovni tajnik skupine, ki bo pripravila novo ustavo. Zdaj, meni se to zdelo skoraj neverjetno, ne? Ja. Ampak seveda sem za to zagrabil, sem rekel z veseljem, dobil pojasnila, kaj to terja in potem sem bil dejansko strokovni sekretar, tajnik skupine, profesor, intelektualcev, ki so v Podvinu avgusta leta 1990 napisali tisti ključni osnutek nove, delovni osnutek nove ustave. In kar je bilo zame velika čast, tudi presenečenje, ne da sem se samo ogromno učil, ko sem jih poslušal, ne, ko sem tudi pripravljal gradiva za te naše sestanke, ampak sem imel celo priložnost, da se vključujem v razpravo. Ne nazadnje sem že bil pravnik, nekaj sem vedel in sem mi pustil, da sem včasih se oglasil, rekel sem me tudi spustil diskusijo, očitno sem se tudi dobro pripravil na to in to je bila izredna priložnost. No, kasneje so me povabili, me je dr. Bučar povabil tudi, da postanem sekretar ustavne komisije, tako da sem nadaljeval to zgodbo nekaj mesecev kasneje, potem v takratni skupščini pravzaprav, ne. Bil dve leti skoraj v sekretar ustavne komisije, ki je pripravila novo ustavo, tudi temeljno listino, to osamosvojitveno, temeljno ustavno listino, s katero smo se osamosvojili, pa potem volilno zakonodajo. Skratka, jaz sem prišel kot zelo mlad pravnik. Takrat sem, mislim, okolo 28 let, ne, sem najmlajši sekretar takšne komisije v zgodovini, sem prišel pravzaprav v prvo ligo. Jasno, kot strokovni sodelavec, kot pomočnik, ampak sedel sem tam z najbolj eminentnimi politiki. Ne, v parlamentu iz vlada so prihajali. Ne. In zato sem tudi sodeloval z najboljšimi možnimi pravnimi strokovnjaki. In to me je res, to mi je res zelo pomagalo. Ogromno sem se naučil. Ne. Glede te ustave, ne, to mi je zelo zanimivo. Kako ste se tega lotali? Ste ostale ustave pogledali, pa ste potem malo debatirali o posameznih točkah? Ja. Ali... V bistvu je bilo vsega pomalem. Seveda smo primerjali številne evropske demokratične ustave med seboj in si izbrali, recimo, kar nekaj teh določb naše ustave je na nek način povzetih, malce prilagojenih iz nemške ustave. Gledali smo vse te evropske, od francoske, italijanske in drugih, a ne, do nordijskih ustav in teh grške in podobnih.
Kaj je bila pa razlika? Zakaj ste nemško? Ja, nemška je nekako najbliže temu pravno-kulturnemu krogu, v katerega mi sodimo. Ne? Mi imamo neko pravno tradicijo, tudi bi rekel državno tradicijo, ki je zelo navezana na ta germanski, ne? Tudi avstrijsko-nemški krog. In zato nam je blizu ta model. Mi smo že v času pred Jugoslavijo, ne? Ko smo živeli te državi, ne? Se je pravzaprav živeli po tem modelu in kasneje seveda tudi je bil to nek model, ki je postal zelo demokratičen, ne? Po drugi svetovni vojni še posebej. Jasno smo gledali ameriško ustavo, ta je tudi en prototip ustavnosti, ker je bila ena izmed prvih modernih ustav, poleg francoske. Ne? Potem pa seveda zanimivo, ne? Tudi iz naše prejšnje socialistične ustave smo črpali neke rešitve, ker to je bila neka naša pravna tradicija in pri nekaterih rešitvah, ki so bile kompatibilne z novo idejo o demokraciji pravne državi, smo tudi kaj povzemali, ne? Določene pravice, določena razmerja pristojnosti organov, pa vendar, ne? No, potem smo tudi gledali mednarodne konvencije o človekovih pravicah, o lokalni samoupravi, skratka, zelo kompleksno delo in jaz sem na tem ogromno delo, ker sem moral pripravljati gradiva za naše skupno delo v Podvinu, pa tudi pol ustavni komisiji. In seveda sem se zato toliko naučil. Ne. Teda, veste, jaz sem, veš, no, rekel, jaz sem potem sodeloval pri pisanju posameznih členov ustave in tukaj so bili men zgled takrat in so z mano sodelovali največji velemojstri tega pisanja iz zakonodajne pravne službe, recimo Pavle Svete, potem Franci Grad, Lojze Vde, da ne govorim vseh tistih, ki so bili že v Podvinju, ne, Matevž Krivic, Peter Jambrek, doktor Jerovšek, ne, potem Perenič in tako dalje. Skratka, Tine Hribar je bil tudi zraven kot ugledni filozof, ki je prispeval zelo veliko idej, tudi k preambuli in k nekaterim drugim zadevam. Skratka, to je bila tista sreča. Koliko časa ste pa pisali to? Ja, v bistvu v Podvinju smo delali en teden intenzivno, prej so pa potekale priprave, vsak se je prej pripravljal na to, tudi jaz. Jaz sem celo takrat zbiral tudi, zelo sem cel kup, takle kup je bil to, gradiv, ki so jih prispevali državljani, pa razne občine, pa politične stranke, pa podjetja, pa sindikati, pa vsi, ker smo odprli razprave, ker smo pošli ta nam ideje, kaj bi moralo biti v novi ustavi. In smo jih ogromno dobili. Bile so nekatere, rekel, tako bolj poljudne, zanimive, ne, recimo en gospod se spomnim predlagal, da bi na mesto predsednika države imel kar kneza. Ne. Take, zanimive ideje, ampak to je bilo pozitivno mišljeno. Ne. Bilo pa tudi zelo veliko dobrih predlogov, tudi veliko intelektualcev, profesor, da se ne imel glaslo. Ne. In iz tega gradiva, ki sem ga jaz potem seveda zbral, prečistil, dal na mizo prečiščene tiste ključne zadeve, smo tudi črpali ideje. Ne. In ja, tisto pisanje intenzivno je trajalo dober teden. Ne, od jutra do večera. Potem je pa to prišlo v skupščino, kjer se je začel pa nov proces, to je pa ta formalni del pisanja ustave, katerem sem tudi kasneje sodeloval, kot sem rekel, kot sekretar ustavne komisije. Tukaj je bilo pa pol narejeno veliko podskupin, ne, podskupina za državno ureditev, za človekove pravice, za temeljna načela ustave. In to se je res intenzivno delalo eno leto, še več, ne, da smo potem prišli do tega teksta. Ampak še pa seveda nastal na koncu problem, ker še tako dober tekst ne mora biti politično sprejemljiv. Mora biti dvotretinska večina zadej. Ne? To je zelo zahteven pogoj. In seveda politika ni bila vsem soglasna. Recimo najhujši problem, ki je do zadnjega hipa, ne? Celo do tistega dne, ko so poslanci glasovali o ustavi, še dajo pod vprašaj, možno se bo sprejeta, ne? Je bilo vprašanje pravica svobodnega odločenja rojstva otrok. Problem splavanje. Potem recimo, a ne bo parlament enodomen ali dvodomen, ali ne imamo samo državni zbor, ali tudi nek drugi dom parlamenta, ki je zdaj državni svet. Potem recimo, kako bomo uredili lokalno samoupravo, ali ne imamo tudi neke regije, kot neko mestno stopno med državo. Polno je bilo teh problemov in tukaj politika ni bila enotna, ne bilo je še veliko takih vprašanj. In tukaj je takrat predvsem profesor, torej doktor Bučar, no, kot predsednik skupščine, intelektualec najvišjega ranga, zelo svojo avtoriteto, pa tudi pravnim in državniškim znanjem prispeval k temu, da smo neke te zadeve kompromisno le pripeljali do točke, da je bila ustava lahko sprejeta, ker smo jo pa izredno močno potrebovali. Ker konec leta 91, decembra, ko smo nameravali končno pa le sprejeti ustavo, ne, ker mi smo li že pol leta samostojna država, ampak nas ni nihče priznal.
Pol leta, po pol leta še vedno ni. Mi smo se junija, 25. junija, to je državni praznik, a ne dan državnosti, osamosvojili. Takrat smo sprejeli temeljno ustavno listino, ki smo jo napisali v ustavni komisiji, pa jo je sprejela skupščina. In s tem aktom smo razglasili Slovenijo za samostojno. Zdaj bi bilo pa normalno, da bi nas svet priznal. Se je pa zgodila ta 10-dnevna vojna za Slovenijo, ki smo jo hvala Bogu obrnili v svoj prid. In potem je nastal nek vakum, neko obdobje, več mesecev, ko nas je priznalo samo nekaj držav. Ne, baltske države, sosedna Hrvaška, Gruzija, kasneje Vatikan in tako dalje. Mi smo pa potrebovali neko afirmacijo v svetu. Sveda. Kaj pa je bil zadržek ustava? Ja, zadržek je bil ta, ne, strah pred tem, da bo Jugoslavija dokončno razpadla. Aha. In da bo to pripeljalo do vojnega spopada. Kar seveda se je tudi žal zgodilo. Se pravi, bila neka negotovost v zraku glede naslednjih dogodkov, a ne? Ja, bil je strah, da bi to pripeljalo do vojne, ki bi se lahko seveda še razširila. Ne? Vemo, da Balkan je bil vedno tudi žarišče lahko širše, širših konfliktov spopadov, svetovnih vojn. In zgodilo se je to, ampak to se ni zgodilo zaradi naše osamosvojitve. To se je zgodilo zaradi takrat velikosrbskega nacionalizma, ki je hotel spostaviti veliko Srbijo na račun nekih drugih narodov in to je bilo pretirano. Ne. To ni bilo sprejemljivo in tudi seveda ekonomija ni funkcionirala v Jugoslaviji. Ne. Ni bila, to je bila diktatura še vedno Jugoslavije, kakorkoli. Ne. Bila je mehkejša, kot so bile druge socialistične. Ne. Mnogo bolj, bi rekel, v tistem obdobju tolerantna, ampak še vedno je bila to avtoritarna država. In mi smo pa želeli demokracijo, mi smo pa želeli neko svobodo, človekove pravice, tudi pravno državo v pravnem smislu, ki je osvedel v Jugoslaviji, le ni bilo na ta način. Ne. No in zato je bilo nujno, da sprejmemo ustavo. Prvič, da si postavimo lastno ureditev, ker z osamosvojitvijo si še nismo. Smo samo rekli, smo samostojni, bomo varovali pravice, bomo v redu, ne. Ampak kdo bo pa zdaj odločal, ki bo imel parlament, kaj bo vlada počela, bo imel predsednika, ne vem, karkoli. Ne. No, to smo z ustavo določili in to je bila neka naša osebna izkaznica pred celim svetom. Ko je svet to ustavo videl, ko smo jo decembra 91 potem sprejeli, je bil tudi to eno izmed močnih spodbudnih dejavnikov, da so nas potem januarja začeli pa kot po tekočem traku priznavati. Tako da smo bili pa v nekaj mestih priznani tudi strani cele Evrope, ZDA, Rusije in tako dalje, prišli v organizacijo Združenih narodov kot članica že maja 92. V bistvu smo bili izredno uspešni v tem procesu. To je bilo na najbolj uspešnih obdobji političnih Slovenije v njeni zgodovini in tudi obdobje ene največje enotnosti. Potem se je seveda zgodila nova realnost, soočili smo se sami sabo. Yeah. Vemo, da človek in družba se najtežje seveda sooča z lastnimi pomankljivostmi. Lažje imeti nekega tujega sovražnika, stopi skupaj in se boriš proti njemu. Ne. Včasih ga tudi politika navidezno za to stvari, da bi lahko prosperirala, ne, kar je seveda napačno, ne, kar je zavajanje ljudi. Ampak danes smo še vedno po 30 letih, ne, in to je dolgo obdobje. Poglej, 30 let smo samostojna država, to je izreden dosežek, za eno dvomilijonsko Slovenijo, za vso to burno zgodovino. Ne. Seveda, k temu pripomore tudi Evropska unija. Ne. Ta nas na nek način varuje. Ne. Ta demokracija okoli nas, seveda s kakšnimi rahlimi izjemami, ne, ki to sliko podirajo, ne, ampak hvala Bogu še vedno drži ta splošna slika. Evropska unija je demokratična, je pravna, organizacija, ki spoštuje vladavino prava in pravzaprav želi odstraniti vse te avtokratične elemente, ki se pojavljajo, kot da nimo na Mačarskem ali tudi pri nas včasih zaznamo nekatere, ne, v zadnjem času. No in če zdaj to zgodbo nekako zaokrožim, seveda po teh 30 letih me skrbi to, ne, da v duhovnem smislu nismo dovolj zrasli. Mi smo se materialno izredno razvili. V 30 letih Slovenija zelo napredovala. Mi smo upeti v cel svet, ekonomsko, finančno, bi rekel, kulturno. Naši znanstveniki, športniki, kulturniki so izjemni. Ne. Sploh Slovenci dosegamo izredne dosežke, smo prepoznani. Ne. Smo del Evropske unije, celo dvakrat smo jih že predsedovali. Kaj to pomeni za tako majhno državo? Ne. Odlično. Ne. Sploh smo veliki v svojem delovanju. Ne. Poleg tega smo članica številnih pomembnih mednarodnih organizacij. Ne. Od OECD-ja do Sveta Evrope, denimo, pa celo NATO in tako dalje. Kar pomeni, da smo na svetovnem parketu. In
bom pa nekaj na to temo povedal, če me spomnim, da ne bom pozabil, ampak hočem zaključiti misel v tem smislu. Ne. Žalostno je pa to, da naša politična kultura ne, je ravno v zadnjem obdobju izredno padla. Skregani smo med sabo, konflikti so posod, politiki komunicirajo na nedostojen način. Jaz razumem, da se včas tudi skregajo, tudi v politiki, ampak ne na tak primitiven način, s takimi žalitvami, s tako konfrontacijo ideološko, ki ne pelje nikamor, ki samo ruši, nič pa ne gradi. Jaz mislim, da dobri voditelji, ne, smo spet pri dobrem, ne, so tisti, ki povezujejo, ne tisti, ki razdvajajo. In tega pogrešam več. In zato si želim tudi, da bo po teh volitvah več tega, več povezovanja. Ne. Ampak seveda v demokratičnem smislu, to je pomembno, ne na silo. Demokratično to povezati. Ne. Tako da... A te smem nekaj kaj vprašati glede te tematike, ki si jo opredelil? Se pravi, politiki razdvajajo, ker je to nekak zdaj tak politični načrt ali pa plan, strategija, ki jo imaš, da v bistvu malo razdvojiš, pokažeš sovražnika na drugi strani, ti se pozicioniraš kot nekdo, ki bo rešil težave, ki jo je drug povzročil. A se ti to zdi, da ne nekak na globalnem nivoju, zdaj tukaj imam čisto v mislih Ameriko, a ne, z tem dvigom populizma, Francijo poznamo v evropskih državah tudi precej populizma zaznavamo, ne? In se mi zdi, da saj po moje oceni, da več nimamo tok izrazite te leve pa desne strani, ampak imamo bolj izrazito recimo to populistično stran pa neko elitizem, ne? Se pravi na eni strani je pa, so pa elite, ne? Proti kateri se populist bori, ne? Saj to je bilo v Ameriki zelo, zelo, zelo zaznano, ne? Kar je bilo v bistvu celo malo smešno, zato ker je nekdo, ki je del elite, na svojo stran uspel spraviti maso ljudi, ki jim sploh ni podoben. Ne? Ampak očitno so začutili to sporočilo, ki mi ga je on predal. Ne? In to sporočilo, kot sem jaz slišal, je, svet gre naprej, stvari se drastično spreminjajo in velik del populacije ostaja zadaj. Ne? In jaz mislim, da to je pravilna ocena današnjega sveta v razvitem svetu. V razvitem svetu se nekak razlike večajo in ljudje smo bitja, ki se primerjamo in iz tega raste neko nezadovoljstvo. Ne? In potem nekdo to izpostavi, ne, in zastrižemo z ušesi, ker govori nekaj, kar sami čutimo, ne znamo pa izraziti na ta način. Ne? Sovražimo elite, sovražimo te, ki so recimo top 1% ali pa top 10%. Ne. Mi smo pa takrat, ko potegnali v temu sistemu, kot je zdaj urejen. Ne. Zdaj nek zdrav elitizem, kar pomeni, če si dober strokovnjak, če si dober voditelj, sodiš v nek zgornji sloj, neke stroke, neke to. To je nekaj normalnega. Vedno imamo v športu, v kulturi, v znanosti neke elite, to so tisti najboljši. Ampak to vnašanje elitizma, sploh pa skrajnega elitizma v politiko, je ravno tako škodljivo kot ena skrajnost, kot je škodljiva druga skrajnost, to je ta skrajni populizem, ta demagogija. Ne. In res je, da se je, bom rekel, tudi v ZDA, v času prejšnjega predsednika, zgodil velik razkol v družbi, predvsem tudi zaradi tega, ker je prišlo do tega populizma in političnega primitivizma, moram tako reči. Ja. In seveda, ker mnogi posnemajo radi ravno Ameriko, tudi pri nas, je ta vzorec prišel v Evropo. A mogoče posnemajo tisto, kar deluje? Ja, ampak to deluje na kratek rok. No, ja, to vodi v konflikt, ne? To vodi v nezdravo družbo. Ja, deluje tudi diktatura. Deluje ne, deluje v smislu političnih točk na kratki rok. Seveda, za tiste voditelje, ki si želijo prilastiti več oblasti, je populizem ali pa neko strašenje, ne, pred sovražnikom ali karkoli, to so najbolj taka znana, tipična orožja, ne, ljudi prestrašiti, ne, pokazati sovražnika in potem se ti ponudiš kot rešitelj. To je krasno, tako dobiš politične točke, tako te morda izvolijo, ampak ljudje to storijo zato, ker so premalo, prehitro pozabljamo zgodovino. Ne? Premalo vejo, ne razumejo, zavedeni so. In žal se dogaja vedno znova v zgodovini, da ponavljamo iste napake. In če jih bomo zdaj spet ponovili v Evropi, v svetu, bomo imeli spet vojne hujše, kot si lahko predstavljamo. Že ta v Ukrajini dokazuje, kako hudo je lahko. Mislim,
resnično nismo od tega pričakovali, ampak to je lep dokaz tega, ne? Če spet spustimo tisti, kako bi rekel, tiste zle duhove iz steklenice, ki smo jih z neko Evropsko unijo začeli umerjati v tem našem prostoru. Ne? Ker Evropska unija je projekt miru. To pomeni, Evropa je bila vso zgodovino v vojnah in z Evropsko unijo se je v Evropi postavil mir, neka temeljna varnost in zdaj želja po nekem blagostanju. In ga je res, če gledamo primerjalno v svetu, toliko kot je blagostanje v Evropi, ga marsikje po svetu ni, Afrika, Azija in tako dalje. Je pa tudi v Evropi veliko socialnih in drugih problemov, tako da na to ne smemo nikoli pozabiti. Ja, ampak mogoče najmanj v primerjavi z... Najmanj. Ampak to dokazuje, da je ravno demokracija, ne, je nek okvir, ki na dolgi rok, ne, je lahko zelo ekonomsko, bi rekel, uspešen, potem tudi posledično socialno, ampak za to drugo moraš imeti pa nek občutek za neko elementarno poštenost in pravičnost. To, kar si rekel, ne, Klemen, da je v svetu takšna neenakost, ne, da nekaj procentov ljudi poseduje več kot 80% svetovnega bogatstva. In da pravzaprav ta pohlep ne, se ne neha, ne, se kar nadaljuje. To je pa skrajnost, ki je pa tako v oči bijoče krivično, ne, da če tega ne bomo odpravili, potem se nam in planetu slabo piše, kot rečemo. Ne. A se ti to zdi krivično objektivno, ali se ti zdi krivično subjektivno zaradi narave človeka, ki primerja. Ne? A je res narobe objektivno, da nekdo, ki tako, kot smo rekli, imamo elite v vsakem aspektu življenja, nekdo je atlet in bo mene prehitel drastično, ne? Se pravi Seveda. Na 100 metrov. Ne? Imamo pa nekoga tudi v biznisu ali pa v dodajanju dodane vrednosti ali pa v inovacijah, vodenju podjetij, ki bo elita v smislu sposobnosti, talenta, odrekanja svojemu družinskemu življenju in podobno. Ne? Veš, Klemen, če je nekdo toliko boljši od tebe v atletiki, ne, to ne pomeni, da ti ne smeš atletike trenirati in v njej uživati. Moro biti vsi Messi, pa Ronaldi, pa Dončić in tako dalje. Mi smo, mnogi ljudje, si želimo športa, umetnosti na naši ravni. Ja. In seveda morajo biti razlike, hvala Bogu, med ljudi in tudi je treba spodbujati različno vse, tekmovalnost pa to dobro platne. Ne? S tem, ko jo imamo, bo nekdo, ki bo imel motiv, da je boljši, prišel do tega, da bo izumil neko dobro zdravilo, izumil neko drugo stvar, ki je človeštvo upritne. Seveda bo žal tudi nekdo to zlorabil za vojaške namene, ampak če se ostavim pri tej temi. Ni pa prav, da ljudje, in to je pa zdaj subjektivno, ne, ki nam gre dobro, pozabimo na tiste, ki rabijo pomoč, ki jim gre slabo. In to tudi zaradi objektivnih razlogov. Zdaj, seveda tisti, ki morda gledajo na svet zelo duhovno, ki gledajo zelo z vidika večnosti, ne, z vidika Boga, kakorkoli, ali pa nekih zakonitosti karme, kakorkoli vzameš, ne, bodo rekli, seveda, vsak v tem življenju ima neko pozicijo, ki si jo nekaj prislužil s prejšnjimi dejanji in tako nazaj, ne. Morda to, ali pa reče tudi, če to objektivno drži, ne, verjetno na nek način drži, to mene ne odveže od tega subjektivno, da se trudim, da ne bo lakote, da se trudim, da ne bo mučenja ljudi, da ne bo zlostavljanja ranljivih skupin, da ne bodo otroci, ženske, starejši, maltretirani in podobno. To je naša odgovornost. Kaj, če bi se v tem smislu ne, nekega vzroka in posledice vnašal, se s tem tudi sebi škodim. Prej smo govorili o tem, treba nekaj pomagati, storiti za druge. Ja, ravno to je bistvo. Če ti gre dobro, ja potem si moralno dolžan pomagati tistim, ki jim ne gre dobro, saj kolikor zmoreš, ne, da jim gre malo boljše. Ja, mi ne moramo celega sveta rešiti. Ne morem ga jaz, ne more ga Slovenija, ne more ga niti Evropa. Ampak prav je, da pomagamo ljudem, ki so v deželah v razvoju, revni, ki stradajo, ki zdaj doživljajo vojne konflikte, ne samo v Ukrajini. Ta groza je tudi v Jemnu, ta groza je tudi bila v Sudanu, ta groza v Južnem Sudanu, ta groza je bila v Afganistanu, ta groza se dogaja marsikje. Na zadnje, pogledamo ne, kako smo tukaj pozabljivi in krivični. Ne. 2 leti nazaj, se spomnim, je bila v ospredju Venezuela. Vsak dan smo govorili, kako je hudo v Venezueli, kakšen diktator je tam, kako ljudje stradajo, kako jim bomo pomagali. In potem v nekem hipu se pozornost medijev in politike preusmeri drugam. Ne. In smo vsi pozabili, ampak tam je še vedno težko. Zdaj, seveda, realno gledan, ne more človek sam celemu svetu pomagati. Ne.
V bistvu se potem osredotočimo na družino, na neke sorodnike, na neke ljudi v naši družbi, pomagamo dobrodelno, karkoli pa zmoremo. Ne. Na zadnje je tudi to pomoč, da nekoga primeš pod roko, če težko gre na čez cesto ali pa po stopnicah. To so take malenkosti, ki lahko vsak naredi. Če lahko nekaj prispevaš tudi za lačne v Afriki, za tiste, ki so jim kršene človekove pravice, super. Ne. Ampak vsak ima nek domet. Ni pa prav, da pozabimo na to. To je pa hud problem človeštva in to je ta problem, ne? Da dopuščamo, da se ta neenakost tako zelo, zelo, pravzaprav bi rekel, potencirano narašča večja. In to bo pripeljalo do novih konfliktov v povezavi seveda z drugimi izzivi, ki jih imamo, kot so podnebne spremembe, ne? Kot so že obstoječe vojne, ker bo zmanjkovalo, bo prostora na nekem delu sveta zaživeti, ker se bodo pojavile suše in tako dalje. Vojne vplivajo tudi na migracije in tako naprej. Ne. Vidimo zdaj le vojno v Ukrajini, ne. Pomankanje žita in tako naprej na svetovnem tržišču bo pahnilo zdaj le milijone, desetine ali celo stotine milijonov ljudi v lakoto, ne, kar je grozljivo. Ne. In zdaj pomislimo, kako bo samo ta vojna v Ukrajini, da ne govorimo o drugih, ne, ampak ta je res grozovita, ker je vanjo opletenja vele sila, to je Rusija, ne, s vsem tem arzenalom, ne, in so to grožno celom svetu, ne. Na zadnje smo tudi mi upleteni v to dogajanje, ne, sicer v direktno v vojnem smislu, ampak Evropa je tudi upletena, ne, pomaga. Mi smo del NATO tudi. Seveda, ne, tudi vojaško pomaga nekatere države, ne, in tako. Kdo se zdaj ukvarja s podnebnimi spremembami? Mi smo še leto nazaj dramatizirali to stvar upravičeno, ne? Če ne bomo takoj pristopili, ne? Pa že itak zamujamo, kaj se bo zgodilo. Ja, taka le vojna, ne samo, da uničuje naravo, živo in neživo, in seveda jasno, kar je najhujše ljudi, živali in tako naprej, ne? Ampak preusmeri pozornost iz teh tem. In jaz se res sem zaskrbljen, ne, zaradi tega, ker vem, da bo zelo težko spet nazaj spostaviti neko svetovno sodelovanje, če se zdaj grupiramo Kitajska, Rusija, ne, Indija, tako da na eni strani, Evropa, Kanada, Amerika in tako naprej na drugi, ne. Kako bomo sodelovali, da bomo preprečili neke res prehude podnebne spremembe, ker do nekaterih bo zagotovo prišlo. Kako bomo sodelovali, da bomo pomagali ljudem na tem planetu v večji meri. Mi smo v agendi 2030, ne? Jaz sem včasih takrat sem bil še premijer, ne? Da sem v imenu Slovenije to agendo podprl, tudi nastopil v Združenih narodih z nagovorom, ne, kako je pomembna. To je bil nek svetovni dogovor o teh globalnih ciljih. Tam smo recimo zapisali, da bomo do leta 2030... A je bila Kitajska zraven? Vsi, cel svet je bil zraven. Res? Ja, to je bilo enkratno, vse države... Verjetno Severna Koreja pa Irak. V bistvu, če, ne vem, če je bila sploh kjera država, da ni bila zraven. Res? Mogoče Severna Koreja, zdaj ne bom rekel na pamet, no? Okay. Ampak praktično vse članice Združenih narodov, ne, so podpisale to agendo in tudi začele z nekimi konkretnimi koraki potem. V smislu zmanjševanja lakote, kot so rekla, pomoč ranljivim skupinam, varstvo pravic, spodbujanje tudi tega prizadevanja, da bodo posledice podnebnih sprememb čim manjše in tako naprej. Ne. Dostop do pitne vode in tako naprej. Ja, zdaj te projekti ne samo, da stagnirajo v tem hipu, rušijo se. Ne. Gremo nazaj, padli bomo še korak nazaj. In to je neka realnost, v katero človeštvo leze. In Evropa je samo del te realnosti. Mogoče je ta hip še tako ne občutimo, ampak tudi nas bo zadela. Ne. Ni pa vprašanje samo nas, mi moramo na človeka gledati univerzalno. Ne. Nekdo, ki živi v Afriki, je ravno tako človek kot mi. Ne. Tako da, če zdaj rekel, ne, se vrnem nazaj, Slovenija je zelo privilegirana, pravzaprav. Smo se tudi sami za to Slovenci zelo potrudili, ne, državljanke, državljani, ko smo se osamosvojili, da smo del nekega demokratičnega sveta, da lahko živimo dokaj svobodno, res. Lej tudi to, ne, mi smo znotraj Schengena, mi se danes gibljamo po Evropi brez nekih hudih mejnih kontrol, ne, še te so bile bolj, da je zaradi COVID-a pa zaradi nekih migracij v nekem momentu malo postrejene, ampak v bistvu imamo skupno valuto, imamo res neko sodelovanje, študenti prehajajo z države v državo, ne, izmenjave študentske, kot je Erasmus in podobno. To so take dobrine. Ne. Tega ni bilo nikoli v Evropi, kaj šele v svetu. Ne. Ne. In zato se je vredno ne samo prizadevati, da bomo to ohranili, ampak tudi nekaj dati od sebe za tiste, ki tega nimajo.
tako pri nas v Evropi, v Sloveniji, ne, pomaga če tistim, ki so pod nekim eksistenčnim minimumom, ki se res iz dneva v dan prebijajo, na njih res ne smemo nikoli pozabiti, čeprav to je sistemsko težko reševati, ne, ampak je treba. Ne. In seveda graditi to, kar je zame zelo ključno, ne, graditi to demokracijo, to neko pravno državo, neko urejenost. Glej, zakaj, no, če smem to se povedati. Ne. Mi smo zdaj lepo videli, smo o tem govorili, ne, kako hitro ne, države, ki so do včeraj sobivale v nekih relativno normalnih odnosih, za idejo vojno celo. Ne. To je zgodovina Evrope. In nam zdaj Evropska unija preprečuje pravzaprav, da bi se katerakoli sila v njej, večja ali recimo manjša, zoprstavila drugi. Ker nas postavlja pod nek enotni evropski pravni red, ki odraža neko razvitost, neko kulturno stopno, civilizacijsko stopno Evrope. In to nas prisiljuje vse, da smo pravzaprav tudi zaradi ekonomskih in drugih interesov, spoštljivi do tega pravnega reda. Če bomo mi razkorili to Evropsko unijo, da se bo recimo vzhod šel po svoje, zahod po svoje, ne vem, jug ali sever, potem se bomo vrnili v stanje, ki je bilo v prejšnjem stoletju. V stanje potencialnega in na to aktualnega konflikta. Neizogibno, zdaj vidimo, kaj se je zgodilo tukaj. Kako se pravi, vojna v Ukrajini, ne? Je v precejšnji meri tudi posledica razpada Sovjetske zveze in seveda imperialističnih teženj ne, Putina in njegovih pač somišljenikov, ki jih že od leta, od 90-ih let naprej, bom rekel, boli, ne, to, da so zgubili veliki imperij. Mi lahko zdaj govorimo o nekih neposrednih vzrokih za to vojno. Ne. Lahko govorimo o vprašanju približevanja Ukrajine, NATO ali Evropske unije. Mi lahko govorimo o antiruskem sentimentu in tako dalje, ne. Pak to niso tisti ključni pravi vzroki. Ključni vzrok je pravzaprav zadej, ta imperialistična težnja ruskega voditelja, ne, da vzpostavi spet veliko Rusijo ali, bom rekel, ne, karkoli že to imenujemo. Ne. Vse ostalo je samo še bilo pri pomoček ali pa sredstvo, da se je skušalo utemeljiti potem to agresijo. Ne. Ja, jaz se, midva sta tukaj enotna, pa se absolutno strinjam z vsem, kar si povedal, pa tudi na prvi pogled, pa na drugi, pa na tretji, po moji analizi, bi podpisal to, kar si rekel. Ne? Ampak tukaj se mi vseeno zdi zaradi tega populizma pa elitizma, se pravi teh dveh sil, da ogromno ljudi, ta občutek sem pa tudi dobil v Sloveniji, se ne bi strinjali s tem, kar si rekel. Se pravi, jaz zadnja leta predvsej opažam tega gneva nad elitami, ali so to zdravstvene elite, ali so to strokovnjake, ali je to kakršnakol uradna narativa, se pravi, navadni ljudje imajo nek gnev do tega, in pa Amerike in Zahoda, kot takega, ne. Se pravi, ogromno tukaj čutim neke skeptičnosti, cinizma, nezaupanja v te naše vrednote, ki so zgradile zahodni svet, ne, pa zdaj kar rečem zahodni svet, ne mislim zahoda, ampak mislim te vrednote, mogoče razsvetljenstva, demokracije, svobode govora, ne. To se mi zdijo take vrednote, da jih je vredno življenjem se boriti za njih, oziroma naši predniki so se mogli življenje, so mogli dati življenje za te vrednote. Ne. Mi jih pa zdaj, mogoče bi celo rekel, bi si upal reči zaradi nekega ugodja, pozabljivosti, smo jih pripravljeni se odreči, ne. Vsaj besedno, a ne? Tako misleč, ljudje imajo marsičem prav. Tudi jaz se z marsičem, kar si povedal, na nek način strinjam. To me še vedno ne odvrne od moje temeljne usmeritve, ampak dejstvo je, da je tudi zahod, a ne, polhen pomankljivosti. In ta gnev zoper elite je v marsičem posledica česa. Je tega, da ta elitizem, ne, je postal nespoštljiv do ljudi. Vidi samo sebe, vidi samo svoj denar, svoj uspeh, svojo, bi rekel, moč. To ni pravi elitizem, to je elitizem z negativnim predznakom. Tega ne rabimo, tega je treba kritizirati, ga treba odpraviti. Če nekdo, ki je na vrhu politike, najboljši v zdravstvu, najboljši ne vem, v znanosti ali kjerkoli, ne, to vidi kot nek dosežek, zdaj, ki ga bo zgolj izkoristil za svojo lastno korist, da bo še več zaslužil, da bo še bolj ugleden, da bo imel neko družbeno moč in položaj in pri tem pozabi,
da je vse to njemu danes zato, da bo pomagal drugim. Da ta človek tega ne zasluži. Zato je kritika upravičena. To je en vidik. Se pravi, to vrstni elitizmi zaslužijo kritiko. Jaz nisem proti elitizmu, ampak sem proti takemu elitizmu, ki ni, bom rekel, spoštljiv do ljudi, ki ne vrača nazaj to, kar je na nek način prejel. Ne? Jasno pa še vedno pa imaš razlike med ljudmi, to bodo. Druga stvar, ne? Sveda ZDA buri duhove, zakaj? Zato, ker je pač ta hip še vedno v marsičem najmočnejša država na svetu. Ne? Že vojaško, če gledamo, pa tudi po vplivu. Ne? Zaenkrat. Zaenkrat če. Ne? Vemo, da Kitajska se nevarno bliža v marsičem, ne? V marsikaterem segmentu je to bodoča, največja velesila, tudi Sovjetska zveza, ne? Smo videli, ne? Ima ne samo, da je ogromna, ampak ima neke adute, kot je jedrsko orožje, zaradi katerih bo večno ostala ali vedno ostala relevanten dejavnik v tej ključni svetovni politiki. Resni igravci so te, ki imajo ja, nuklearno orožje. Ne? Ne, tako je, se gotovo za enega vidika, potem je tudi tukaj neko število ljudi, nek geostrateški položaj, vpliv v svetu in to so te tri igravce, ne še vedno, tak igravc postaja Indija, tudi kakšna afriška država bo s časom, v Evropi smo skupno, ne, še vedno nek igralec na svetovnem parketu, še posebej kot ekonomska velesila, nismo pa neka vojaška velesila, samostojna, zato potrebujemo NATO, ne, če želimo se počutiti bolj varne, no ampak, da se vrnem nazaj, ZDA, ne, je seveda v svoji zgodovini, to so sami Američani veliko krat opisovali, ne, intelektualci, novinari, profesori, ne, zagrešila več teh umešavanj v svetovne zadeve, od Irana do, bi rekel, Srednje Amerike, začelo se je že z Havaja, ne, so si prilaščali nek svetovni vpliv, ne. Zadnja izkušnja, ki je zelo negativna v tem smislu, je Afganistan. Ne. Pa Irak. Irak tudi, ampak zadnji bo zdaj Afganistan. Irak še traja, zdaj tudi Afganistan še traja. Ne. Vidimo posledice teh in, bom rekel, teh intervencij ameriških, ne, ki so se jim tudi pridružile nekatere druge države v določenih segmentih, tudi Slovenija včasih. Ne. Za mene je katastrofa to za ljudi na tistem območju. Ne. Ja. To so bile neke intervencije, s katerimi se je zrušilo neke diktatorje, ne, da se tudi deloma maščevalne akcije, recimo super Talibane, pa Al-Kaido in tako dalje, ampak v bistvu ni bilo nekega koncepta izgradne boljše družbe. In to takšne, ki je ustrezna tudi za ljudi na tistem območju. Ne? To je predvsej pomembno. Ne? To je ključen problem. Ne? Če zdaj pogledajo, kaj se je zgodilo v Afganistanu. Ne? Ravno so ga začeli modernizirati, ne, Američani s pomočjo drugih, ne, teh zahodnih držav, v smislu, kot mi to razumemo na zahodu, ne, osvobaja ženske, te silne podrejenosti, ženske lahko zdaj so hodile v šolo, vozile avtomobile, se javno pojavljali in podobno, ne, prišle v politiko. In zdaj so se enostavno umaknili, ne, in prepustili vsta del prebivalstva, ki se je začel prilagajati na te prednote, bolj demokratično, kot jih mi razumemo, ne, pač neki drugi oblasti Talibanov, ne, ki je seveda grobo začelo obračunavati s temi ljudmi. Skratka, pustili smo jih na cedilu zahodne. In to so grozne zadeve. Kako ne potem zaupamo, ne samo, da nek Afganistanc ne more zdaj zaupati več Američanom ali pa komarkoli, ki z njimi sodeloval. Ampak mi sami izgubljamo zaupanje vase, ker smo del te kulture, mi smo le del tega demokratičnega, pravnega ambijenta z vsemi razlikami med nami. Ne. Ampak nekaj moram pa vse reči, ne. Klubu sem v temu, ne, sem tudi sam kritičen, ne, nazadnje sem prej omenil tudi to, te notranje probleme, ki jih imajo v ZDA. Ne. Še vedno prisoten rasizem, še vedno prisotne te delitve po raznih, bi rekel, humanistično gledano povsem nesprejemljivih, a ne, ločnicah. Pa socijala, ta spodnji prag, nimajo mreže. Ne. Zredna razlika, koliko ja. Revščine in bogatstva je ja. Tukaj v skraju, to je grozno, ne. Ja. Ampak še vedno tudi ta del sveta, ne, ohranje neko, do neke mere demokratično kulturo, neko svobodo posameznika, ki si jo jaz želim, ki si jo v Evropi tudi želimo imeti in jo tudi ohranjamo. Tukaj smo si le bolj podobni, bolj sorodni, kot pa smo si sorodni recimo za Kitajsko, ki ima avtoritarni režim, ali pa Severno Korejo, ali pa z nekaterimi afriškimi in drugimi azijskimi, ne nazadnje tudi z Rusijo, takšna kot je danes. Ne? Ne? Ki je pravzaprav avtokratična vladavina. Ne? Diktatura bi lahko rekla. Ja, brez svobode govora, absolutno. Recimo. Ne. Zdaj, če moram izbirati, ne. Poglejte, mi smo ravno v Sloveniji se zavzeli za samostojno Slovenijo, za samostojno državo, za to, ne, da ne bomo več v diktaturi, da bomo imeli več svobode.
da bomo lahko potovali brez s potnim listom po svetu, da bomo spoštovana država, da bomo lahko doma se svobodno pogovarjali, tudi v politiki, da bo tudi svoboda medijev. Ne? Jaz sem se recimo, kljub temu, da so mediji po meni tolkli, ne, ko sem bil predsednik vlade in minister marsikdaj, sem bil tudi po moji oceni jasno neupravičeno kritiziran ali pa zanemarjen, niso poročali čem dobro in tako dalje. A to se dogaja vsem, ne, v razni intenziteti. Pa kljub temu, sem ves čas zagovarjal svobodo medijev. Uh-huh. Meni se zdi, da je nezaslišano, da se v predvolilnem času ukinja nekatere programe na recimo nacionalni televiziji, kot je Studio City in tako naprej. Uh-huh. Studio City. Misliš, da so to politične... To, jasno, da so to politične zgodbe, ampak aha. Hočem reči, ne, svoboda medijev, ne, je kljub vsem pomankljivostim, ker jih vidimo v padanju profesionalnosti medijev, v mnogih tudi neetičnih praksah medijev, ne, v teh zakulisnih kapitalskih ozadjih, ne, za mediji. Ampak še vedno, če mi te svobode v osnovi ne dopuščamo, potem bomo jutri tukaj v Evropi, kjerkoli v diktaturi. To zdaj lepo vidimo v Rusiji. Oni so naredili medijsko zaporo, ne? Reporteri se več ne upajo poročati, ker če bodo kaj narobe rekli v tej vojni, bodo zaprti, pa še kaj hujšega se jim lahko zgodi. In zato ne, sem jaz ves čas tudi, ko sem sam doživljal nekatere negativne plati tega medijskega prostora, ostal zagovornik svobode medijev. Od londonske konference, kjer sem javno s tem nastopil, pa do tega, da sem branil recimo Mladino pred napadi iz Mačarske ali pa Pop TV pred napadi iz Hrvaške in tako naprej, v nekih momentih, ker sem štel to za tako ključno vrednoto. Ne? Recimo, gospod Marcel Štefančič, ne? Smo večkrat pri njemu. Ne? On je bil hud kritik, ne? Moje vlade. Takrat ni bila ta njegova oddaja nič prezanesljiva. Ampak nam ni na pamet padlo, da bi to oddajal ukinjala kitazga. Ne? Hočem reči, če si v nekih vodstvenih strukturah, sploh pa v politiki, če hočeš biti demokrat, in zato smo se, bom rekel, borili, zato smo šli v samostojno Slovenijo, da bomo imeli demokracijo in pravno državo, potem moraš včasih tudi kakšno grenko pilolo pojesti na svoj račun. Seveda. Moraš potrpeti tudi kakšno neupravičeno kritiko, ker je svoboda medijev še vedno večja vrednota. Pač z besedo proti besedi. Ja, boj doskrat ni enakopraven, ampak če seveda se spustiš na nivo, da bom pa moral nasprotnika odstraniti, pravzaprav, ne, potem to ni več demokracija. Ja, ali pa je tako lahko rečeva, da pride družba do dobrih idej, mora dopustiti tudi možnost komunikacije slabih idej. Ne? In ne moramo mi, nekdo ne more biti sodnik, pa reči samo dobre ideje bojo šle čez, ker on definira to, kar je dobro. Ne? To pa na dolgi rok se nikoli ni pokazal za dobro stvar. Ne? Ja, ne, mogoče se tukaj za sekundo ostavam, ne, pa ne bi rad preč politično razpravljal, ne, ampak politika je del, ki ga živimo, vsak dan na zadanje. Ne. A lahko na fakulteti dvigneš roko, pa si kritičen do profesorja, je politika fakultete, je politika univerze. Če je univerza svobodna, to dopušča. Če je univerza podrejena, potem tega ne bo dopustila. Ne. A lahko študent politologije reče, ne vem, ta pojav v naši družbi pa se mi ne dopade, sem kritičen. Ja, v diktaturi ne. Ne. In zato ne, bi rad tole povedal, da ne smemo pozabiti, nismo šli v samostojno Slovenijo, ponavljam, zato, da bomo imeli več svobode, več človekovega dostojanstva, te demokracije in to moramo zdaj ohraniti. Je pa to zelo naporno. Demokracija je izredno naporna, če je jemliš resno. Kaj pa bi rekel nekomu, kaj bi rekel, Miro, mi smo šli s tem namenom, ja, v svojo državo, ampak je zdaj slabše, kot je bilo. Se to ravno govorim, to me skrbi. Namreč za demokracijo si treba vsak dan prizadevati. Z dialogom, ampak strpni dialog. Ti moraš poslušati druga, nasprotnika moraš poslušati. Tudi on ima nekaj prav. In se usklejevati. In tudi, če ga z neko odločitvijo potem zaobideš. On vidi, da ga spoštuješ, ker si ga pustil, da sta se za isto mizo pogovarjala, ker si tudi na kakšno stvar pristal morda, ne, sta se nekaj dogovorila lahko. Tega zdaj ni več. Mi smo po več segmentih, ideološko bi rekel, ne, ože politično, zaradi COVID-a in tako naprej, maske in podobno, mi smo se skregali v naši družbi. Jaz vidim napetosti, ki jih prej ni bilo. V politiki sami, mi pravi ljudje, ki so zdaj znotraj, ki so zelo blizu, te takih napetosti ni bilo tudi v času samosvajanja in kasneje. Na ta način. In to me skrbi, ne, da je ta politična kultura padla tako do na nek nivo nekakega primitivizma, obračunavanja. Ne.
To ni dostojno za neko demokracijo in tudi, kaj je problem? Kot tako kot zgore, ne, kot vodilni, ne, kot elite pač, kakršnakoli, tako spode, tako ljudstvo. Če se tam zmerjajo z žaljivkami, ne, če se vodilni ljudje prepirajo v zadevah, namesto da bi se posvečali skupnim projektom, ja, tako bomo delali tudi ljudje. Ne. In to je problem, ki ga imamo zdaj v Sloveniji in zato res upam, no, da bomo v prihodnjih mesecih, letih uspeli ta trend nekoliko obrniti, ne, saj, in, ker to bo dolg proces. Ja. Ker ko enkrat nek odnos porušiš, posebej na področju človeških odnosov, ga je zelo težko zgraditi. Zagušiš takoj, ne, daš bombo, bum, ne, rečeš neko grdo besedo, lahko porušiš nek odnos, ki si ga gradil prej 10 let. Ne. Kaos je mnogo laže doseči kot red v vesolju. To. A ne? In ja, to razdiranje je enostavno, ampak zelo težko vse pol pospraviti, ja. A ne? Za sabo. To, kar si rekel, tako kot elite, tako spodaj, ne? Lahko bi celo rekla obratno, ne? Tako kot spodaj, tako elite, mislim, elite ali pa politiki govorijo, ne? Zdaj, kaj je prej, kura ali jajce, ja. Ne? In jaz vedno, jaz osebno se vedno bolj na posameznika osredotočam, se pravi, zato, ker se mi ne zdi, ali pa vsaj verjetnostno, se mi ne zdi dobro na dolgi rok, da konstantno zunaj sebe iščeš vzroke za težave, ki jih imaš ali pa jih zaznavaš. Ne? Tudi če narediš napako, ne? Pa je zunaj neka težava. Ne? Če sebe pogledaš, ne? Pa rečeš, ali pa recimo tukaj bi sploh omenil to apatičnost mladih do politike pa do voljenja, ne? Tukaj se mi zdi mogoče problem, ki bi rešil mogoče to komunikacijo, ne? Ker na tak način, kakor obračunavajo, mogoče par sem teh soočen na hitro pogledu, ne? In sem zelo hitro videl, ne, da je to totalno drug svet mentalno, kot ga imam jaz v svojem krogu. A je to poslovnem krogu, v krogu prijateljev, ne? Kakšna je komunikacija, kako se poslušamo, ko se ne strinjamo, ne? To je toliko odmaknjeno od moje realnosti, ne, da ne vem, kaj bi jaz tam iskal, ne, med kom bi zbiral. Ne. Sicer to ni čisto res, ne, moram tudi tukaj odgovornost prevzeti, ne, da očitno obstajajo neke opcije, ne, sam jaz bi se mogel res bolj poglobiti, ne, tako kot vsi mladi. Ne. Le, Klemen, to, kar si rekel, jaz si dve zelo zanimivi stvari povedal, zelo povedal, res si rekel si, kaj je prej kurja ali jajce, ne, ali mora oni na vrhu, ki vodi, storiti nekaj, oni spodi, ki ga pravzaprav izbira in ki mu daje neka navodila, kako naj v demokraciji vodi. Odgovornost je na obeh stranih. Tudi jaz se kot državljan danes ne smem obrašati nedostojno. Ne? To je pač narobe. Ne? Ne? Tudi otroke učimo, da se ne. Ampak odgovornost voditelja, podjetja, univerze, države pa druga je pa višja. Zato od njega pričakujem, da bo vložil več napora pri samo vzgoji, da ne bo primitiven, da ne bo nespodoben, da bo spoštljiv in tako dalje, kot lahko pričakujemo od nekega preprostejšega človeka, ne, ki ima tudi manj znanja izobrazbe in tudi mogoče težjo situacijo v družbi. To je prva stvar. Druga je pa ta. Jaz si zelo želim in tudi stavim na mlade v tem smislu, da bi tvoja prihodna generacija res videle pri nas starejših, pri naši generaciji, pa še tistih pred mano, ne, kje smo zavozili pravzaprav, ne. Lej, vsaka generacija naredi nekaj dobrega, nekaj slabega. Ne. In ta, ki je pripeljala to Slovenijo do tukaj danes, je naredila marsikaj dobrega. Ne. Tudi v prejšnjem sistemu se je marsikaj dobrega pa v tem. Ampak ni pa dobro, ne, da se preveč oziramo nazaj z bolečino in z nekimi maščevalnimi tendencami. Mi moramo gledati naprej. Mi moramo iz preteklosti potegniti nauk, to pa to je bilo narobe, tega si več ne smemo dovolj, pa moramo pa naprej gledati. Ne pa z neko zamero za nazaj gledati na sopotnika na tem vlaku. Druga stvar, ne? Mi moramo prisluhniti vam novim generacijam za to, ker kljub nekim tem konstantnim vrednotam, ne, sva rekla, spoštovanje, ne vem, poštenost in podobno, so pa potrebe sveta popolnoma druge. Jaz vidim že, ko svoje otroke gledam, ne, Koliko so pa stari? Ja, zdaj, Eva pa Miha sta tu že čez 20 let, ne, že polnoletna, Maja je pa zdaj bila ravno 3 leta, no, zelo različna generacija, ampak že pri Evi in Miha to, ne, vidim, jaz več ne razumem vsega, kar ta generacija med sabo počne in moram to spoštovati, ne. Enkrat mi je rekla Eva, ko so z neko skrbjo ocenjeval neko dogajanje v njeni generaciji, rekla, oči, ti za to ne skrb, to mu že mi poskrbeli. Mi nam je to v redu, mi to znamo pelati in sem na nekaj čin to spoštval, ne. Ampak še vedno je pa res, ne.
Ko gre pa stvar čez neko mejo, ko se začne pa krast, ko se začne pa recimo žaliti, ne? Tukaj pa ne gre več za stvar generacije, to pa v nobeni generaciji ni prav. To vedno pripelje do slabih stvari. Seveda, smo si, vsi kdaj počnemo kakšne neumnosti ali pa napake naredimo. Ne? Jaz nisem nek perfekcionist, da se razumemo. Ne? Jaz nisem nikoli govoril, tudi ko sem šel v politiko, ne? Zdajmo pa to družbo na glavo obrnili, da bo čist nekaj druga, ker se to še nikoli v zgodovini ni in se ne bo zgodilo tudi v prihodnje. Ne? Ker ni mogoče družbe, ki je tako kompleksna in v kateri smo tako pomankljivi ljudje, kot smo. Ne? Tako, možno, ampak če bi mi izboljšali to Slovenijo, bom rekel v nekaterih vidikih, ne? Da dvignemo neko kulturo politično, da mogoče smo boljši gospodar z državnimi zadevami. Ne? Mm-hmm. Manj populizma, tako da to za 15%, 20% dvignemo. V tej smeri sem šel jaz. Zdaj, takrat, ko smo šli v politiko, ne, jaz in somišljeniki, kaj bo naš namen? Primarno potegen Slovenijo iz krize. Mm-hmm. Smo li v konstantni krize. Katerega leta je bilo to, ko si... Leta 2014. Takrat smo mi zmagali na volitvah. Mene so že 2013 povabili, da bi bil predsednik vlade. Uh-huh. To so bile štiri stranke, ki so po padcu vlade Janeza Janše, ne, takrat formirale novo koalicijo in so iskale nekega zunanjega. Ne, takrat so meni to ponudili. Jaz sem po premisleku to odklonil, zato, ker sem videl, da bi jaz težko te štiri stranke vodil, ker bi bil popolnoma tujek naprem njim. Jaz ne bi mu nobenega, bi rekel, svoje ekipe, svojega človeka, s katerim bi lahko res... Pravzaprav bi oni mene vodili, ne, jaz bi sicer dobil takoj položaj predsednika vlade, to bilo sjajno, ne. Nič ne bi naredil takrat. Ja, ampak si začutil, da bi ne bi imel te avtoritete. Sem zbral, pravzaprav, če tako rečem, no mal, se bo tako slišal, ampak v bistvu težja pot, ne. Jaz sem rekel, v redu, če je treba tej družbi pomagati, pejmo, probimo prijeti do vrha, da bomo lahko pomagali, ampak gremo po naši poti. Naredimo neko civilno družbeno skupino, ki bo imela neke somišljenike, ki le zmišljajo podobno kot jaz. No in da skrajšam zgodbo, kasneje smo iz tega tik pred volitvami, ne, 6 tednov pred volitvami sestavili politično stranko, šli na volitve, zmagali in potem oblikovali vlado. Jasno smo imeli veliko problemov kot mlada stranka, ampak kljub temu, ne, teh 4 letih, ko sem vodil vlado, mi smo Slovenijo potegnili iz politične krize, takrat je bila politična stabilnost. Ne. Mi smo jo potegnili iz finančne krize, mi smo naslednikom zapustili plus, torej presežek v proračunu, ekonomske krize smo šli ven, mi smo preprečili trojko. Ne? To, da bi nam neka trojka evropska oduzela suverenost, finančno, ekonomsko, okoli. In to so bili takrat primarni cilji. Ampak skos ob tem, ne? Ves čas ob tem, sem si pa želel in sem na tem tudi sam deloval. Samo seveda, to je pa proces, ki traja. Se to me zanima. Rabo bi še en mandat ali pa dva. Da bi malo zvišali politično kulturo. Jaz sem zanesljivo prinesel drug bonton v politiko. To me tudi mnogi imeli mogoče za naivnega, za malo. Ampak jaz sem ustrajal na tem, da se ne bom žalil, ne bom po Twitterih neki komuniciral nekih konfliktnih misli ali pa žaljivk ali karkoli. Jaz sem se ukvarjal z delom, tudi moji stranki in tudi v koaliciji, kolikor sem mogel, ne, partnerskim strankam, stalno sugeriral, da ne se ideološko prepira tam, kar ni potrebno, dajmo gledati naprej, delajmo dobre projekte, ne? Spoštujmo ustavo, spoštujmo te zadeve. In to je tistem momentu, ne, bilo pomembno, ne? Samo to se pol ni nadaljevalo več do danes. Ne? In smo spet padli dol. Te sile so zgleda zelo močne, ne? Ker skos vlečejo tja. Ne? Ja. Vsi smo del teh sil. Tudi v nama je tako. Ne? Se veš, tudi v nama lahko v nekem momentu prevlada neka jeza, neka lenoba ali karkoli. Ne? Zato pravzaprav pri samem sebi mora stalno delati na sebi, da se držiš, da si nekako na nivoju. In tako to družba. Ampak, če ni pravega vodenja, pravega zgleda, potem to ne potegne. No, tako da hočem reči, treba bo pa zdelati v tej smeri, drugače nas bodo čakale neugodne posledice. Ne? Se jih zdaj mogoče ne zavedam, ampak ko bodo prišle, bo težko. Ne? Je pa to tudi problem Evrope in sveta. Ne samo Slovenije. Ne? Glede tvoje te političnega odejstvovanja, kaj je bil tako najtežji izziv ali pa najbolj temačen dan v vseh teh letih? Zdaj, da bi enega zbral, mogoče težko, ne? Nekaj več. Ja. Nekaj kot predsednik vlade, ne? Takrat je bilo najbolj napeto, tudi kot minister sem v težki izziv, ampak kot predsednik vlade sem le odgovarjal za celo državo in to v hudih časih. Sem rekel, grozila je trojka še vedno, ni bilo, da nam smo imeli milijardno luknjo v proračunu. Ne. Hud zunani dolg. Ne. Vsi so pa pričakovali od nas,
da bodo dobili končno nekaj več, da bodo lahko malo bolj spodobno zaživeli. Čisto vsa. Sprav pritiski z vseh strani. Torej, prva taka mora je bila ta finančna situacija, ki je bila grozna. Ko bi rad dal, pa nimaš ne. Ne. Moraš pa graditi s potrpljenjem neko zgodbo, da boš čez eno leto dve imel. Ljudje niso bili potrpežljivi, mi smo pa morali, jaz sem moral to potrpljenje v vladi ohranjati, sem moral druge prepričati, da gremo in smo šli po tej poti in je bilo pol uredovi. Druga taka šok zadeva se spomnila ta begunska, migranska kriza. To je bilo res hudo. Ne. Na eni strani trpeči ljudje, begunci, dobro, tudi drugi migranti so kasneje prihajali, ekonomski in drugi, ampak v prvem valu, ko je bilo skoraj pol milijona ljudi prišlo čez Slovenijo, ne, celo malo več v bistvu, 2015, 2016. Kako pomagati tem ljudem, ko so bili v stiski večina, ne, smo bili humani, kako zavarovati njih, da se ne bi med sabo v tej masi začeli konflikti in naše prebivalce. Ker če mi ne bi usmerjali te ljudi, pa potem skrbeli za njih v centrih in jih peljali naprej in tako dalje, oni bi se razpršili po vaseh, po mestih, tako kot se je zgodilo na Balkanu. Ne? Mm. Ne? In tretjič, ne, kako pomagati in koliko pomagati tistim, ki so želeli pri nas biti. Ne? Koliko jih lahko integriramo, koliko je naša zmožnost. Torej, tisti meseci so bili izredno mučni. Jaz sem tudi potem sprožil neko pobudo na ravni Evropske unije, ker bi to pa moram reči, no, zelo uspešno se izkazala, da smo v bistvu umirili ta begunski val na balkanski poti. Kasneje je k temu ta pobuda od Merklove pripomogla s tem dogovorom s Turčijo, da se je to na daljši rok stabiliziralo. No. Jaz sem pa takrat vsem kolegom iz Evropske unije, ne, predlagal, torej svet, Evropskemu svetu, ne, da sprejmemo neko pobudo, da se pomaga predvsem Makedoniji, Grčija, ne, da bi se tam zadeva umirila preko neke normalne vode. No, in to je, hvala Bogu, uspelo, to je bil en zelo pomemben projekt. Pri nas niso hoteli o tem kaj dosti pisati, ne, da bi nas kaj pohvalili, ampak v bistvu je bila takrat Slovenija na evropski ravni zelo prepoznana kot pobudnik, pravzaprav, ne, pobudnik te zgodbe, s katero smo ta nekontroliran, nevaren, begunski val umiril. Ne, in ga spravili neke normalne šokvere in podobno, ob seveda humanitarnih in drugih akcijah. No, ampak hočem reči, takrat je bilo grozno, ne, ker to so bili ljudje. Ne, to je šlo za ljudi. Hrati si mora na eni strani skrbeti, da jim pomagaš, na drugi strani si mora pa poskrbeti za Slovenijo, da ne bi postala žep. Lej, takrat je prihajalo v Slovenijo v nekem obdobju, to je bilo več mesecev, po 5 do 10 tisoč dni na dan. Mm. Ljudi, 5 do 10 tisoč ljudi na dan. Mm. Ljudi v stiski, z otroci. Če bi nam Avstrija, kar je grozila, Avstrija je že postavila žico na meji in tako naprej, Nemčija tudi, ne? Če bi Avstrija zaprla mejo, ne? Pri nas bi se v 10 dneh nakopičilo 50 tisoč ljudi, ki ne bi imeli kam iti. V enem mesecu bi jih imeli, v parih mesecih bi jih imeli 100 tisoč tu v Sloveniji, kar mi ne bi zmogli prenesti. Ne? In zgodilo bi se to, da bi de facto, torej dejansko izpadli Schengena. Mhm. Schengenska meja bi se dejansko premaknila na avstrijsko, slovensko, italijansko, slovensko mejo. In takrat smo morali stalno manevrirati, ne, se moramo manevrirati pravzaprav skozi krizni štab, skozi vodenje ministra in tako naprej, da smo na strani še vedno beguncem pomagali, torej te migrante usmerjali, a ne, kamor so želeli, nekateri tudi pri nas, omogočili bivanje. Hkrati pa preprečiti to, da bi nam zaprli severno mejo. Zdaj ne moramo to, to so bili, ne, ampak to je bilo tako, recimo, precej stresno obdobje. Ne. Seveda pa so bila druga, ne, so bili nekateri projekti, jaz sem se zelo trudil, oziroma sem se skupaj trudil v vladi, ne, da bi Slovenijo spet postavili na mednarodni parket, zato ker smo rabili tudi tuje investicije. Jaz, ker sem prevzel vlada, smo bili v krizi, sem videl, smo bogi, v bogem položaju. Ne. Noben nas ni resno imel kot gospodarskega partnerja. Noben mu ni bila Slovenija takrat tako zanimiva, da bi sem prišel vlagati kaj več. In poglej, jaz sem že takrat pisal o tem pa rekel, ne, če si v krizi, takrat si plen. Uh-huh. Če si pa močen, sposoben, z ogledom, par, takrat si pa partner. Uh-huh. In to se je nam zgodilo. Ne. Mi smo li plen, le, kaj, ko sem jaz vlado prevzel, je obstajal nek spisek, ki ga je prejšnja vlada sestavila, spisek podjetij, ki jih moramo nujno prodati. To je na nek način tudi bila do neke mere cena, ki smo jo morali plačati za preboj iz krize. S tem se nam je malo samostojnost. Ne? Uh-huh. Ker vam moramo pomagati, ne? Trojka bi rekel, potencijalno. Ne? Prodajte tele firme in bomo pokupili v Evropi ali pa Američani, kdorkoli, ne? Pa vam bomo pomagali. Uh-huh.
In ta cena bi bila previsoka, če se mi ne bi postavili na lastne noge. Mm-hmm. In hvala Bogu smo se s pomočjo vseh, da rečem, ne samo vlade, gospodarstva, ne nazadnje vsi, ki so takrat pomagali, ne, so prispevali tega, to je bilo nek proces, ampak seveda tudi vlada je morala dati temu nek ton, podpirati investicije, vabiti tuje partnerje. Skratka, no jaz se spomnim, recimo, kako smo po teh 4 letih, ne, dejansko spet bili prepričljivi. Meni je enkrat en obrtnik razlagal, rekel, veš, v tistem času, rekel, tam v letih 2012, 2013, ko je bila kriza na Viško, ne, sem hotel sodelovati z Avstrijci, bil sem v težki krizi, podjetje mi je razpadalo, ne, nisem mogel plače zagotoviti za delavce in tako naprej. In sem hotel sklepati s tujimi investitorji neke pogodbe. In rekel, bili so skrajno sumničavi. Moral sem vse možne papirje predložiti. Preučevali so me pol leta, preden smo se lahko dogovorili. Mm. Rekel, zdaj, ko gre bolje, tudi času, pa takrat, nekaj smo že šli na bolje, in rekel, zdaj samo rečem, da bi skleno posel videl, da sem iz Slovenije vse v redu. In to je pa tako pomembno, ne, da je splošna percepcija Slovenije dobra. Mi nismo prepoznani sem potem, a imamo gospodarsko rast, a imamo, ne vem, kulturne uspehe ali pa športne uspehe. To zelo pripomore. Ampak, če mi nimamo dobrega pravosodja, zdaj hipotetično govorim, ker ga en obdobje nismo imeli, smo imeli prevelike sodne zaostanke in druge probleme. Če mi imamo preveč korupcije, kar je še vedno problem v Sloveniji. Ne? Če imamo mi neke nedemokratične tendence, ne, podobno kot recimo Orban, kdorkoli, ne, to nas tudi pomika na neko skupino držav, ki niso več na tistem povsem zelenem spisku. Mm. Smo že malce problematični. Seveda ne še toliko, hvala Bogu, imamo še vedno demokracijo, pravno državo, z vsemi temi udarci ali pa pomankljivostmi, ampak če bomo šli tu predaleč, bo cela slika tako poslabšana, da bo tudi zanimanje tujih investitorjev padlo. Ne? Ker potem okolje ni več toliko varno. To je ključno, ne? Se spomnim knjige, ki sem jo bral od 2 ekonomistov, ki sta dobila tudi Nobelovo nagrado za to, zakaj narodi propadajo. In glavna v bistvu, kako bi rekel, karakteristika narodov, ki uspejo, je ta zaupanje pa varnost znotraj nekih institucij, ki urejajo to pravno državo. Ne? In primerov čez zgodovino je bilo nešteto, ne? Ker recimo gre za neko mestece, ki je v Teksasu, ampak polovica mesteca je v Meksiku, polovica mesteca je pa v Teksasu, se pravi v Združenih državah. In drastično drugačno življenje ali pa nek BDP je zaradi te meje, ne? Ker je nekje ureditev pravna boljša, mnogo boljša, manjša korupcija in podobno. Ne? Tako da to je res en ključ, bi jaz rekel, ekonomsko ali pa gospodarsko, da neka država prosperira. No? Ja. Sploh v sedanjem svetu, nekaj ekonomija še posebej želi predvidljivo poslovno okolje. Ne? Da te ni strah, da bo neka oblast nacionalizirala tvoje premoženje. Da te ni strah, da bo kar naenkrat povečala davke, neracionalno, ker izmanjka stabilnost, to je to. To tudi ljudje rabimo. Zato je tudi politična stabilnost ena taka vrednota. In zato je tako pomembno pravo. Ker kaj nam pravo zagotavlja? Je neko predvidljivost. Mi vemo, da pravo je daleč od idealnega. Marsikaj tudi ni najbolj pravično, ne, in tako naprej. Ampak zagotavlja pa ob tem, da mora biti čim bolj pravično, sve, to si moramo prizadevati, ampak kljub samo včasih pristanemo lažje, ne, to predavamo študentom na bolj kompleksen način, na neko pravno varnost, v smislu neke predvidljivosti, zanesljivosti. Ok, sej nisem najbolj zadovoljen s tem režimom, recimo prometnim ali pa gradbenim ali pa katerikoli, ampak če velja za vse enako in če res vem, kako kjere stopne moram iti skozi, da bom dosegel svoj cilj, če se lahko tega držim in bom do cilja pršel, potem je to predvidljivo okolje in ga sprejmem. Ne? In to je ta psihološki moment, zaradi katerega včasih celo ljudje so se pripravljeni odrečen modelu svobode. Kar je tudi problem. Ne? Ker na eni strani... Imaš kakšen primer? Ja, recimo napad na dvojčka, ne? 11. september, ne? Ljudje se prestrašijo. Ne? Grozen teroristični napad in zdaj to oblast nekoliko tudi izkoristi v svoj namen. Ne? Pravi, da so teroristi povsod, ne? Zato rabimo poostriti pravne predpise, tudi tako, da lahko posegamo v vašo intimo, vas lahko retiramo, kadar smo, lahko izpeljamo neke postopke brez nekega sodnega nadzora in tako naprej. Na to ljudje so takrat pristali. In še danes pristajo zaradi strahu.
Ampak, no, bom povedal en primer. Jaz sem bil ravno od leta 2008 sem bil v okolici San Francisca, v San Francisco sem predaval na fakulteti in živel na drugi strani zaliva v Berkeleyju, ki je tu znana fakulteta, tam in tako naprej. No, in sem enkrat predaval skupnosti slovenskih izseljencev. Uh-huh. Nekaj v Sloveniji, Evropski uniji in tako dalje, v angleščini, ker mnogi niso znali slovensko, in tudi so govorili slovensko. No, in sem jim povedal en primer. Sem rekel, gledajte, jaz sem zdaj pred mesecem dni z družino potoval iz San Francisca v Seattle, v državo Washington na severozahodu, kjer sem tudi predaval na eni univerzi, so me povabili, da tam predavam. In ko sem prišel tja in odprl prtljago, sem dobil v kovčku obvestilo, znotraj v kovčku obvestilo, da mi je varnostna služba, ZDA, torej ta tajna služba, pregledala celo prtljago. Mm-hmm. Obveščamo vas, da smo vam pregledali prtljago. Jaz sem rekel, veste, če bi se to zgodilo v Sloveniji, bi se rekel, seveda, bivša socialistična država, ne, kjer ti lahko vsak pregleda prtljago brez tvoje navzočnosti, ne, ker to je grozno. Ne, jaz razumem, da ti jo pregledajo varnostni organi, ampak moraš biti zraven. Ja. Ne pa, da ne veš, kaj ti znovu počnejo, lahko ti še kaj nekdo not potakne. In sem rekel, če je to Slovenija, bi sigurno rekel ostanki totalitarnega režima in tako naprej. Zato sem tako presenečen, da se to dogaja zdaj v Ameriki. Ne, so rekli, in to je bila zanimiva reakcija. Ne, to vi ne razumete. Nas je tako strah terorizma, mi na vse to pristajamo z veseljem, mislim, smo soglasni s tem. Ja, to je potrebno, češ, da je potrebno. To je neka nova normala, ki na ta način prije. Zato je tako pomembno, to, kar je eno od teh Rooseveltovih svoboščin, ne, da družba mora biti družba brez strahu. Če ljudi strah, potem so pripravljeni sprejeti vsak nadzor, vsako kamero, vsak poseg v zasebnost. Jaz razumem, da je tudi nek nadzor zelo pomemben. Ampak prava mera. Nikoli ne toliko, da preveč svobode izgubimo. Neka osebna svoboda, zasebnost, intima, karkoli to mora ostati, svoboda govora, seveda gibanja. Jaz se tukaj smo imeli veliko problemov glede mask, premikanja med občinami, glede cepiva, ne? Kje najdeti zdaj to linijo. Ne? Tukaj smo lepo doživeli, ne, ta konflikt med varnostjo na eni strani, kako preprečiti nalezljivo bolezen, ker je razumljivo in tudi ustava to dopušča, da do neke mere oblast sprejema izredne ukrepe. A ne? Po drugi strani pa do kje sme iti? Recimo danes, če gledamo nazaj, ne? Lansko leto je bila bistveno hujša epidemija jeseni, ne? Pa ni bilo nobene prepovedi gibanja med občinami, da ne govorim še o drugih zadevah. Tako kot eno leto nazaj, ko se je pač verjetno vlada še malo lovila, ne, ni vedela, kako daleč ne bi šla. Se pa svet tudi, ker se svet, ni ne, točno sveda, vedlo. Ne, ne. Ja. Ampak takrat smo to doživeli. Ne. In to je tudi pripeljalo do nekih krivičnih situacij. Ena občina je bila velika, je imela ogromno prostora za gibanje, vele trgovine, lekarne, pošte, vse. Ena druga občina je bila pa eksistenčno skoraj odvisna od druge, ne. Ker so ljudje z ene mehne občine vedno hodili nakupovati ali pa, ne vem, v lekarne v neko drugo občino. In ja, to je bil lep primer, ne, da ne govorimo o maskah in podobno. Ne. Jaz verjamem, da še zdaj tudi sam, ne, to doživljam. Jaz sem še zdaj mečko na okrču. Ne. Ko prijem v nek zaprt prostor, joj, maska, ki jo imam, ne, takoj refleks se je pojavil. Ne. A smem se nekomu približati? Kaj bo rekel, če se ga dotaknem, če mu ponudim roko? To ne se je spremenil. To je neka nesvoboda, na katero smo se navadili. Ne smemo se navadati na preveč nesvobode. Ker to je potem dobro tlakovanje za diktaturo, ker to bo nek diktator izkoristil. Pa nimam nobenega konkretno, mislim, govorim zelo nasplošno. Ne? Ja. In to se dogaja od Amerike do Rusije, od, bi rekel, Afriko do Evrope. Ne? Posod je ta nevarnost in ta stalno iskanje ravnovesja. Ne? Koliko varnosti na račun svobode in koliko svobode na račun varnosti. Ne? To je pa umetnost potem konkretnega vodenja ali pa prilagajanja. Koliko imaš časa, da te ne bom... Še na 10 minut, 15. Aha, ok. Pa kleč pa res nekaj sem potem... Ja, dogovorjen. Ja. Super, super. Ja. Glede tega političnega sistema, kako vidiš, pa če vidiš problem v tem, da se zelo na kratki rok gleda, ker nas v bistvu ta sistem, ki ga imamo, kot je postavljen, sili nekako v to, ne? Se pravi, če pogledamo podjetja, bi jaz rekel, delničarski sistem ali pa poročanje o četrtletnih rezultatih jih sili CEO-je oziroma direktorje na gledanje na kratki rok.
Ne, in to je problem lahko za, ne vem, okolje in podobno. Ne? Ali pa tudi za razvoj podjetja, ki more vlagati v neke stvari, ki se bojo pokazale šele čez 5-10 let. Ne? Zdaj pa na ravni države, jaz tukaj vidim en veliko razliko med recimo kitajskim sistemom, ki so sposobni zaradi tega sistema, ki je nedemokratičen, gledati na dolgi rok. Ne? Predvsem imamo v mislih to iniciativo One Belt, One Road, ki imajo v bistvu ta največji gradbeni projekt v zgodovini človeštva, ja. Kjer bojo Azijo pa Evropo povezali po Poznam celini. Poznam, ker sem s Kitajci 4 leta na tem projektu delal. A, okay. Ker smo mi tudi skupina 16-17 danes držav, tudi Slovenija med njimi, ker s Kitajsko direktno sodelujemo pri raznih projektih. Ja, zato no, in vem, zdaj recimo ja. V Sloveniji imamo neke dolgoročne projekte, ne? In, ali pa recimo bi rekel reforme, a ne? Ki so potrebne za omilitev dolgoročnih izzivov, a ne? Recimo pokojninska reforma. Ne? Zdaj, nekak motivacija politike je zelo slabo usmerjena v to reformo, ne? Zato ker gre za nekaj, kar je nujno treba narediti, ampak bo zabolelo na kratki rok. Mene pa to ne zanima, zato ker sem za štiri leta izvoljen in moram v teh 4 letih se pokazati v najboljši možni luči. To je ključni problem demokracije, pa tudi nekaterih teh kriterijev, ki veljajo v poslovnem svetu, ki si jih omenil. Ne? Četrtletja, poslovni rezultati. Tudi v športu je to problem. Ne? Uh-huh. Ker vsi želijo takoj uspeh, ne? In imajo potrpljenja. Ne? Seveda, dobri klubi, dobra podjetja, dobre, pametne države, bi rekel, ne, delajo na dolgi rok. Jaz sem celo malo pri sebi, mogoče naiven, ne, zagotovo sem bil, ne, jaz sem tudi delal bolj na dolgi rok. Jaz sem, ko sem bil premijer, ne, jaz sem videl vizijo naprej in sem vedel, da če želim čez 8 let imeti država v polni formi, da bo dihala, moram iz leta v leto graditi za to. Ne pa za prve volitve, ki pridejo. Se pravi, 8 let že tretiraš kot dolgi rok? Da, ne. Rečem, ne, to so druge volitve. Daljše, jaz sem tako rekel, daljše rok je 30 let, ne. Mi moramo gledati za 30 let naprej. Ne. Tudi, da se razumemo, svet se tako hitro spreminja. Uh-huh. Da je treba gledati tako kratkoročno, kot dolgoročno in srednje. Ti ne moreš reči, da pa gledal samo, kaj bo čez 20 let nasprotno, ti moraš gledati, kaj bo jutri. Sada. V šolstvu, v znanosti, v ne vem, kmetijstvu, kulturi. Ampak ob tem moraš pa peljati neko zgodbo. No, če ponazorim, recimo, ne, jaz se spomnim, digitalizacija, to je ena zgodba, ki je izredno pomembna. Ne. Tle Slovenija ima izredne komparativne prednosti, primerjalne prednosti zato, ker imamo dosti potencijala v kadru, ker imamo veliko motivacije, ker kje pa smo lahko drugje konkurenčni v svetu tako zelo, ne, s količino, s številom ljudi ne moramo biti, ne. Lahko smo pa v znanosti, kjer smo že neki. Jaz se spomnim, ki je minister Virant, ne, leta nazaj, tam v začetku tega tisočletja, začel s to digitalizacijo. Ne. On je bil na prvih, ki je temu namenil res posebno pozornost znotraj javne uprave, ne. Naredil neke premike, pa naslednje vlade zato niso imele dosti posluha. Pa še kriza je bila in je stvar zamerala. Če bi mi od takrat naprej do danes to peljali, to bi bilo sino. Jaz se spomnim, ki sem šel na občino, oziroma pardon, na upravno enoto, ne, nekaj urejati, neko začasno prebivališče. In sem rekel, pa sej, sem skušal izpolniti obrazec, ker ga je že veran takrat predvidel, ne, nego v svojem času, sem ga skušal elektronsko izpolniti, pa nisem do njega prišel. Mi lahko mi pomagate. Ja, je rekla gospa tam za okencem, je rekla, veste, to je pa čist zamrl, s tem se več noben ne odkukvarja, kar je minister šel, to je popolnoma pozabljeno. Grozno, ne, digitalizacija. In potem je naša vlada, ne, začela spet to, izredno spodbujati. Ne. Minister Koprivne, kar so, jaz sem šel z njim v Ameriko, smo šli to, s temi največjimi giganti smo se pogovarjali, tem od Googla do Microsofta, do tako dalje. Ne. In je bil spet nek močen input. In smo v nekem momentu bili celo najhitreje rastoča država Evropske unije na tem področju, ko smo mi odšli, spet za nami leto, dve zamrlo. Zdaj spet ta vlada, hvala Bogu, spet to spodbudila s posebnim ministrom za to področje. Ne. Aha. Torej kolega, gospod Andrijanič, ne, celo moj nekdajni študent, se spomnim, je zdaj spet začel v tej smeri intenzivno delati. To je nujno. Zdaj ne sme naslednja vlada se tukaj ustaviti. Katerakol bo. Ampak to so te problemi. Ne. Vsaka vlada želi začeti svet na novo. Ne. Mislim, vse tako se zdi, ne, kar se da ni čisto res, vsaka tudi nadaljuje neke projekte. Ampak zato je tako pomembno kombinirati oboje. Kontinuiteto na dolgi rok z neko vizijo, ne,
pa hkrati imeti dovolj posluha za aktualne zadeve. To je umetnost. Politika je umetnost. Da pa lahko to vodiš, predvsem pa to dolgoročno v demokraciji, ker ti nisi diktator, ker boš rekel, to te pa 3 leta ljudje malo stisnili pasove, pa trpeli, ker delamo dolgoročno, tam to morajo, ali te tudi morajo obogat, ne. Demokracije te ne bodo obogat, se moraš v demokraciji zelo veliko pogovarjati. In to smo mi počeli v mojem času, smo se tudi zdaj, pa kasneje, pa prej so se mnoge vlade tudi pogovarjali, zdaj vsaka na svoj način, ampak ti se moraš z deležniki, z mladimi, s podjetniki, z velikimi podjetji, s sindikati, šolniki, znanstveniki, ti moraš voditi stalni dialog. Ker ti moraš njim razložiti, kam gremo. Da oni vidijo tisti cilj 10 let naprej, 20 let naprej, da bodo razumeli, da mehen je treba tudi zdaj le potrpeti. Ne? Hrati ti bodo pa tudi oni povedali, ampak pogledajte, to pa tudi ne moramo potrpeti, mi ramo pa že jutri nekaj. Ne? In potem tudi ti malo razumeš to. Ne? Problem nastopi, ker za ta pogovor mnogi niso pripravljeni. Ne, da ne bi znali se pogovarjati ali pa to, ampak motivirani so zgolj na kratkoročno svoj lasten interes. Ne? In jih prodomačajo rečeno, briga za državo, pa briga za vse ostalo. Te ljudi moraš pa zaobidati in biti pač bolj modar. Je pa to vedno riskantno, ker kot rečeno, ljudje ne vidijo majhnih korakov, ki so morda včasih bolj pomembni. Oni vidijo sem tiste velike zadeve. Ne? Zato tudi ljudje tako radi govorijo, ne, o voditeljih, ki so kaj vezga naredili, pač prav so vojno začeli. Tako zagotovo pride v zgodovino. Ne. En drug je Nelson Mandela, ki je pa tam 30 let v zaporu, malo pretiral, ne, ampak je dejansko potem prišel ven, ne, in v zaporu in kasneje gojil neko, bi rekel pa, politiko miru, strpnosti, potrpljenja in, bi rekel, nekega dolgoročnega razvoja. Te politiki pa sicer nekaj lepega v njih rečemo, ne. Ampak v meni jih zaresno vzame kot vzorne. Nekateri jih, no, za mene je že to nek vzornik. Ampak vidim, ne, če bi bil to vzor, potem se ne bi taka divjaštva dogajala v gospodarstvu, politiki, v mednarodnih odnosih. Ne. Žal taki svetli vzori v nekem momentu zasvetijo, potegnijo za sabo, tudi rešijo en del človeštva pred kakšno hudo katastrofo, potem pa spet pravljajo tisti drug del, ne, ki nas potegne v to naše dnevno divjanje, ne, karkoli že je. Ne. Ja. Ja, ta sila yin-yanga je konstantno prisotna, ne, točno to je. Vleče vsaka na svojo stran, ne, pa recimo, da na dolgi rok, če smo sposobni gledati na dolgi rok, vidimo, da je vse v ravnovesju. Ne. Na dost dolgi rok. Če se postavimo na Luno in gledamo ta planet, ne, ja, smo mi res ali pa še grobčke naravljice in tisto, kar se ne zdi pomembno in veliko, je z vidika stvarstva malenkost oziroma nepomembno. In ta skromnost nam včasih manjka, ne, ta pogled, ki bi potem tudi sami pri sebi lažje prenašali kakšne, bi rekel, neprijetnosti, ker bi razumeli točno to, kar si sam povedal. Ja. Ja. Ja, jaz bi rad bil spoštljiv do tvojega časa, pa vem, da imaš naprej stvari. Zahvalil bi se ti za čas, za pripravljenost, pa za, bom rekel, da ljubezen, ki vem, da jo nosiš v sebi, oziroma sem začutil, da jo nosiš v sebi, tako na začetku pogovora sem to začutil. In tudi zahvalil bi se ti za vse, kar delaš v življenju, no, pa vse, kar komuniciraš, tako da izredno cenim to. Ja, se mi zdi pomembno. Tudi jaz se zahvaljujem tebi za priložnost, da so se lahko v takih temah tako sproščeno pogovarjala. In tudi za tvoje razmišljanja in za tvoj tale podcast sem si seveda malo bolj natančno gledal, s čim vse si se do zdaj ukvarjal. Seveda si imel zelo raznolike goste z vsakim, se tudi seveda ne more človek vse strinjati, ampak mislim, da upravljaš neko zelo koristno delo, pa tudi sam vidim si zelo globok mislec, tako da ti želim uspešno na tej poti še naprej. Najlepša hvala in enako. Hvala, Miro. Ja, hvala lepa.